Lep pozdrav, spoštovani prisotni. Danes se bomo vprašali, zakaj se tako težko poistovetimo z državo, v kateri živimo. 25 let jo že imamo. Danes bomo iskali odgovore na nekaj bistvenih vprašanj. Ali imamo Slovenijo za svojo državo ali ne? Ali se zavedamo, da moramo graditi skupnost in močno civilno družbo? In da je politika preveč pomembna, da bi jo državljani prepustili politikom. Patru Cestniku, gospodu Čecu in voditeljci Barbari, iskrena hvala že vnaprej. Barbara, na vrsti si. Hvala, Ivan. Zdaj malo verjamem v znamenja, pa v nenaključja. Namreč, ko smo se 3 tedne nazaj pogovarjala na nekavici z gospodom Gačnikom, v tej okrogli mizi je prinesel 3 liste s sabo, eden je bil poslanica, pa se ni pomembno, eden je bil pa Cankarjeva Slovenija, moja država. In jaz sem to malo založila, pozabila na ta liste, kjer rekel, če se ti bo zdelo, preveri. Dansko pa jaz čistim vse te ženske torbe, nočete videti, tole za mano je takale torba, pa jaz čistim torbo in ta listek pade iz torbe. In sem rekel, kaj je to? Skratka, to je znamenje, da moram to prebrati, čeprav je gospod Gačnik rekel, odloči se sama. Torej, Ivan Cankar, Slovenija, moja država. O domovina. Ko te je Bog ustvaril, te je blagoslavil z obema rokama in je rekel, tod bodo živeli veseli ljudje. Skopo je meril lepoto, ko jo je trosil po zemlji od vzhoda do zahoda. Šel je mimo silnih pokrajin, pa se ni ozrl nanje. Pustelj je že tam, strme proti nebu, slepimi očmi in prosijo milosti. Nazadnje mu je ostalo polno perišče lepote. Razsujo je na vse 4 strani. Od Štajerskih goric do strme Tržaške obale, ter od Triglava do Gorjancev. In je rekel, veseli ljudje bodo živeli tod. Pesem bo njih jezik in njih pesem bo vriskanje. Kakor je rekel, tako se je zgodilo. Božja setev je pognala kal in je rodila. Zrasla so nebesa pod Triglavom. Oko, ki jih ogleda, obstrmi pred tem čudom Božjim, srce ustrepeče od same sladkosti. Zakaj gore in poljane oznanjajo, da je Bog ustvaril paradiž za domovino veselemu rodu, blagoslovljenemu pred vsemi drugimi. Vse, kakor je rekel, se je zgodilo, bogatejši so pač drugi jeziki. Pravijo tudi, da so milozvočnejši in bolj pripravni za vsakdanjo rabo. Ali slovenska beseda je beseda praznika, petja in vriskanja. Iz zemlje same zveni kakor velikonočno potrkavanje in zvezde pojo, kakor se na svoji svetli poti ustavijo ter se ozro na čudežno deželo pod seboj. Vesela domovina, pozdravljena iz veselega srca. Pozdravljeni in dobrodošli pa tudi vi, spoštovani prisotni na okrogli mizi v okviru socialnega tedna z naslovom Slovenija, moja država, pa ne v trdilni, ampak vprašalni obliki, kar daje slutiti, da se bomo nocoj spopadali tudi ali pa predvsem z vprašanji, zakaj ni situacija današnje naše države takšna ali vsaj približno takšna, kot smo jo pričakovali pred 25 leti, oziroma kot so nam jo obljubljali, na trenutke celo zagotavljali, ko smo stopali na pot samostojnosti. Dotaknili se bomo tudi nezadovoljstva, strahov, dvomov Slovenk in Slovencev, pa iskali ideje in rešitve. In seveda odvijali ta pogovor tudi v veri, da vendarle najdemo svetle točke na tej naši samostojni, skupni, prehojeni poti. Hvala knjižnici Ksaverja Meška vsako leto, gospod Gačnik, že kar nekaj let nas velikodušno gostijo s to okroglo mizo. In pa seveda tudi vama, cenjena gosta, dobrodošlica, pater Branko Cestnik, vi ste že prav domači tukaj v Slovenj Gradcu. Se počutite čisto fajn, vam je pravzaprav vse poznano, tukaj smo se že tudi večkrat družili. Gospod Damir Črnčec, vi pa ste prišli iz Štajerske na Koroško po kakšnem času? Lepo pozdravljam tudi moje imeno na Koroškem. Zdaj, jaz sem prišel z Ljubljane, ne Štajerske. Moram povedati, da žal, v bistvu sem od 15. leta že v Ljubljani, ampak sem se potrudil in ohranil malo štajerskega naglasa. Tako da tega ne pustim in ne dam.
Priznam pa, da na Koroškem pa res že dolgo nisem bil, sploh pa ne v Slovenj-Gradcu, tako da sem zelo vesel, da sem danes tukaj med vami. O naših gostih bi lahko na dolgo in široko zdaj zbrala in razlagala, pa vendar čisto na kratko. Sem povzela, kolikor se najkrajše da. Branko Cestnik, teolog in filozof, pater klaretinec, v Rimu je študiral filozofijo, teologijo, pedagogiko in mladinsko pastoralo. Če bo karkoli napak, boste sama povedala, skozi 9-letni študij se je najraje poglabljal vprašanje umetnosti, medijev in vere. V duhovnika je bil posvečen leta 1995, trenutno pa je duhovnik na Frankolovem. Damir Črnčec, nekdanji direktor obeh slovenskih obveščevalno-varnostnih služb, je v javnosti znan predvsem kot kolumnist, strokovnjak za globalna, geostrateška, geopolitična in varnostna vprašanja, visokošolski učitelj in civilno-družbeni aktivist. Je tudi avtor in soavtor številnih znanstvenih in strokovnih monografij in člankov. Je tudi avtor knjige Kresovi. Trenutno je svetovalec načelnika generalštaba Slovenske vojske za obrambno politiko v državi. Bo. Ampak nikakor v tej zadnji kapaciteti danes nisem tukaj. Zgolj kot zainteresiran državljan. Poslanica socialnega tedna je običajno tista, s katero začnemo okroglo mizo, tudi danes bo tako naslov, kot že rečeno, Slovenija, moja država, s vprašajem na koncu. V letu 1990 smo se Slovenke in Slovenci z veliko večino odločili za samostojno državo, ter v naslednjem letu to odločitev tudi izpeljali. Hrepeneli smo po svobodi, poštenosti, spoštovanju človekovih pravic, sobivanju različnih, višji stopnji reda in ekonomskem razvoju. Postavljali smo temelje demokraciji. Po 25 letih smo dosegli nekatere ključne cilje, večina državljank in državljanov pa je nad stanjem v državi kljub temu razočarana. Kaj je šlo narobe? Na prvi pogled je bila demokratizacija v letu 1991 izpeljana uspešno. Hitro smo vzpostavili večstrankarski sistem, spisali demokratično ustavo in sprejeli najpomembnejše zakone. Prezrli pa smo bistveno. Za demokratično državo ne zadoščajo le demokratična načela, ustava in zakoni. Zagotavlja jo šele demokratična drža njenih državljanov. V letu 1991 smo spremenili sistem, nismo pa se ne takrat in ne kasneje usposabljali za demokracijo. Demokracija posamezniku ni prirojena, temveč se je priuči. Za življenje v demokratičnem sistemu državljanke in državljani potrebujemo demokratična znanja in veščine, kot tudi drugačen odnos do države. Usposobimo se za demokracijo, odkrivajmo zakulisja družbenih dogajanj, poglejmo na nje iz različnih zornih kotov, pogovarjajmo se o prihodnosti. Dovolimo si spremeniti mnenje, bodimo pogumni, predlagajmo ukrepe, ki bodo spoštovali človekovo dostojanstvo. Oglasimo se ob nepravičnostih v družbi, ne bojmo se izpostaviti svojega mnenja in ga zagovarjati. Demokracija sloni na močni civilni družbi. Politika je preveč pomembna, da bi jo prepustili le politikom. Odpiramo prostor dialoga in usklajujemo naša stališča. Učimo se drug od drugega. Pomagajmo nemočnim in jih povabimo k besedi, vzgajajmo voditelje in jim dajmo priložnost. Slovenija je tudi po 25 letih še vedno moja dežela, le z mojim demokratičnim udejstvovanjem, pa bo postala tudi moja država. Pred 25 leti so bile torej uresničene, tako rečem, stoletne sanje naših prednikov v lastni državi. Vse več državljanov pa meni, da te sanje postajajo včasih skoraj mora. Je res tako hudo. Poslanici beremo, da smo vendarle dosegli nekatere ključne cilje. Kaj pa je torej tisto, kar je po vajnem mnenju najbolj razočaralo državljane? No, jaz bi seveda se izognil pesimizmu, ne? Slovenija je konec koncev, če potegnemo črto pod cen, zgodba o uspehu, zlasti če gledamo z kakega tisočletnega zgodovinskega zornega kota. En majhen narod, ki je preživel na tem križišču strateških interesov, poti, ob velikih sosedih, to so 100-milijonski Nemci malo naprej od nas, ne? Tu so veliki Madžari, dole so na zahodu Lahi, Italijani, in smo ohranili svoj jezik, kulturo in na koncu tudi postavili svojo državo, svojimi mejami, vojsko in policijo. Ne? Tisti, ki ste že tako amatersko kot jaz brali zgodovino, recimo slovenskega naroda,
ste videli, koliko narodov se je že tukaj šlo mimo ali pa celo tukaj živelo, pa jih nikjer ni. So enostavno zginili, ne? Kaj je avarje, recimo, ne? Jih ni več. Ali pa eni kruci v srednjem veku, ko so bili strah in trepet vzhodno-slovenskih dežel, pa jih ni. Torej, da ne bi zdaj zapadli neki pesimizem, neko jamranje, neko kalimero situacijo, ki je včasih Slovencem tako ljuba, ne? Torej, moramo biti hvaležni za to, kar imamo in ponosni na to, kar smo dosegli. Seveda, zdaj tista druga Švica, pa tista utopična ideologija, ki je po 90. nekje tako nas zajela, ne, se tudi ni uresničila. In koliko zdaj vidimo, razočaranje je toliko večje, ker pač se ni uresničila zaradi nekih zunanjih dejavnikov, niso bili neki hudobni Nemci, ne, Germani, naši veliki sosedje, ki so nam preprečili uresničitev sanj, ampak mi sami, z neko notranjo neslogo in z veliko stopnjo korupcije. To je potem tisto, kar v ljudeh da ta občutek razočaranosti in vse slišiš, celo hrepenenje po stari Avstro-Ogrski v teh dneh. Gospod Črnčec. Ja, jaz bi na tej strateški ravni se jaz popolnoma strinjam tudi s to nekakšno oceno, da smo dosegli v zelo, zelo kratkem času ogromno in da enostavno tega nismo bili sposobni nekako prebaviti. Torej, leto 2004 je zame eno tako simbolno leto preloma, kjer smo mi, torej v 13 letih smo zaokrožili, torej 91. smo pridobili državo, imeli smo predtem vojno, državo smo si izvojevali, to, kar so naši predniki hrepeneli stoletja pred nami. 2004, po 13 letih smo mi bili sprejeti v Evropsko unijo, Zvezo NATO in takrat se nam je zdelo, če se citiram nekoga drugega, kot da je to konec zgodovine za nas. Potem smo imeli še nek naboj do tistega predsedovanja Svetu Evropske unije v letu 2008, nek cilj, kateremu smo stremeli. Potem se mi pa zdi, da enostavno smo izgubili idejo, kaj želimo. In seveda ta in pesimizem in vse te zadeve so povezani tudi s tem, ker enostavno mi nimamo jasnega cilja, kaj mi želimo. Kam želimo peljati to družbo, kakšno je tisto neko stanje, kateremu stremimo čez 20-30 let. Hkrati pa seveda smo pozabili vse tiste, bi rekel, slabe stvari, ki so bile med nami. Jaz kot mulj seveda se spomnim, ko sem recimo v osnovni šoli smo šli z avtobusom do Šentilja, potem pa čez mejo, tudi Slovengradec je zelo blizu meje, in smo kupovali na drugi strani čokolado, kavo, smo potem petarde, sem jaz kupoval avtomobilčke, tiste igrce, švercali potem nazaj. Naenkrat potem v 90-ih je to bilo dostopno pri nas na polno. V Italijo smo hodili po kajbevke, riž, avtobusi na Češko so hodili, se spomnite, po porcelani in podobne zadeve. Danes smo to vse pozabili. In bila enkrat v preteklosti ena dobra anketa, narejena analiza in jaz se kar strinjam s tem. Ne? Vprašanja so bila pa tašna. Ne? Ali živite boljše, kot ste živeli prej? In večina ljudi je odgovorila seveda z da. Drugo vprašanje pa bilo, ali ste bolj zadovoljni, kot ste bili prej? Tukaj bi pa odgovor ravno nasprotno. Torej, v čem je poanta vsega tega? Zgodba je taka, ne? Mi vsi imamo neka pričakovanja. In s tem, ko dosežeš nekaj, torej, kot je normalno, da greš v shopping center v Ljubljani ali pa na Koroškem ali pa v Mariboru, pozabiš vse tisto, ko si nekoč švercal, gledaš vse te dobrine, ki so okrog tebe pred teboj v trgovinah, seveda ti pa denarja nimaš za to, da bi to vse kupil. In tu je ta razkorak, se mi zdi, med tem nekimi našimi željami, pričakovanji, med vsem tem na drugi strani, kar je pa dosegljivo. Ne? In nam manjka seveda, zdaj, če govorimo malo ste govorila prej o neki vzgoji za demokracijo, izobraževanje za demokracijo, jaz mislim, da seveda to je tisto, mi smo prelomili z enim sistemom, prejšnji totalitarni, čez noč je to bila demokracija, ampak mi smo bili pa isti, ne? In tudi zares programov šolskih pa vseh tega nismo spremenili. In to se jim da čez noč. Nekje sem zasledila izjavo, tako ne pravi, ob osamosvojitvi smo upali, da bo Slovenija nekoliko drugačna, morda smo pa mi sami naredili premalo. Kaj bi torej lahko oziroma morali narediti drugače, več, mi kot državljani? To je že gospod Damir lepo naznačil problem vzgoje, vzgoje za demokracijo.
Tako se zdi, kot da v Sloveniji demokracija je ena taka floskularna opcija vseh nas, ne, na floskularni, ko je treba floskulo reči, vsi za demokracijo, smo vsi za, ne, smo zadovoljni, smo demokrati vsi, ne, ampak intimna opcija pa ne vem, no, če je pri vseh. In tudi, če je tudi dovolj premišljena ta intimna opcija, ne, torej, veliko je v nas tega bojevitega duha, demokracija ja, ampak če bomo one dobro porazili na drugi strani, ne. Glede, intimno je demokracija neko užitek v drugačnosti. Ne, ko to najdeš, neko užitek v drugačnosti, potem nekako tudi intimno zoriš za demokrata. Ne. Potem pa demokracijo samo razumemo kot neki mehanski boj enih proti drugih, ne, in kdo bo na volitvah zmagal, kdo bo večji del potem državnega proračuna in javnega sektorja pohapsal, ne. Potem je demokracija nekaj grenkega, nekaj neprijetnega skoraj da, ne. In take demokracije se nam ni fajn iti, ker si veš čas nekaj stane nekega napetosti, nekega boja. Zlasti pa potem seveda tu so še seveda polpretekla zgodovina, ki ni razčiščena, in tudi ta vpliva, da ker hočemo razčiščevati za nazaj in to vpliva potem, da razumemo demokratično soočanje, tako precej polemično in boleče celo, ne, skoraj bi rabil čas kakšnega terapeuta vsi skupaj. En taki vidik, no. Ja, jaz, če mogoče še nadaljujem tisto prejšnjo misel, recimo, seveda jaz sem zelo glasen kritik kot skozi civilno družbeno delovanje nekih procesov v družbi od pravne države do stanja demokracije, do vladavina prava in vsega tega, ker pač stremim k nekemu višjemu standardu, zelo enostavno povedano, ki je utemeljen na nekih primerjavah, recimo mednarodnih, statističnih, empiričnih in tako dalje. Hkrati se pa zavedam, da te države, s katerimi se mi primerjamo, so države z neko zgodovino in tradicijo teh procesov. Ne? Torej, mi ne moramo čez noč priti tja, ne? In to je meni popolnoma jasno. Kar bi pa želel tukaj seveda povedati, pa je naslednje, da primerjava torej Slovenije in vseh nas, ko gremo ven iz Slovenije in gledamo okrog sebe, gremo v eno večje evropsko mesto ali pa čez lužo, in ko vidimo, recimo, najbolj banalno vprašanje, s katerimi se jaz ukvarjam, kot je vprašanje varnosti, ki je osnovna dobrina, kajti brez varnosti ni nič, v Sloveniji uživamo mi to neverjetno varnost, da se lahko sprehajamo, gibljemo kjerkoli, to, kar je nemogoče v večjih mestih. Tisti, ki imate danes stike z Nemčijo, veste, da Nemčija ni več taka, kot je bila pred 5 leti, kar se tiče varnosti. Torej, hočem reči kaj, da Slovenija seveda je ena zelo varna dežela, čudovita dežela, manjka nam pa tega optimizma, se mi zdi. Ne? Mi smo sami največji, veliko Slovenci pravijo, ne? Torej kritiki, pa da ne gremo na kakšne druge te vrline, ki jih imamo, pa mogoče niso bili najbolj pozitivne v človeški naravi. Vrline, zdaj sem se spomnila na vas, Pater Cesnik, ko sva enkrat snemala radijsko oddajo. Kako je že bilo s tistim turistom, pohodnikom, ki je šel davnega leta, ne vem katerega, ja, to je Slovenijo. V slovenskega naroda Josipa Grudna, najdete ta zapis. Torej, tam okrog leta 1800 je en francoski popotnik, pisatelj šel skozi Slovenijo, ne, in on je potem naredil zapiske o Sloveniji, pač v teh deželah krajinskih, ne, in je to, kar ga najbolj nagovorilo, je bila izjemna poštenost. On je rekel, tu bi lahko vse svoje imetje kar tak na rokah nosil in nihče ti ne bi nič vzel. To je bilo njegov tisti najmočnejši vtis o Sloveniji pred 200, dobrimi 200 leti, poštenje, ne. Danes smo pa to izgubili, ne, torej, Trstenjak, Anton Trstenjak je te 3 lastnosti Slovenca naznačil kot psiholog, ne, in tudi kot duhovnik je tak videl v dušo. Torej, poštenost, delavnost in poštenost, delavnost in prepirljivost. Prepirljivost, 3 lastnosti Slovenca po Trstenjaku, ne, 2 smo izgubili, 1 smo še ohranili. Katero? Ni težko ugotoviti, da smo ohranili še prepirljivost, ne. Poštenost in delavnost pa so že vprašljive. Bomo še malo ostali pri vzgoji za demokracijo. Ljudje dostikrat rečemo, da pravzaprav tako nimamo nobenega vpliva na dogajanje v državi, pa se vračam k poslanici socialnega tedna, kjer piše tudi demokracija posamezniku ni
prirojena, temveč se jo priuči. Za življenje v demokratičnem sistemu državljanke in državljani potrebujemo demokratična znanja in veščine, kot tudi drugačen odnos do države. Usposobimo se za demokracijo. Kako se usposobiti za demokracijo? Je torej mogoče to odgovor, ko se bomo usposobili za demokracijo, bomo pa lažje odločali, bolje odločali, lažje so odločali ali kako? Kje se usposobimo za demokracijo? Jaz mislim, da je eno tako temeljno vprašanje, kjer imamo mi težavo z demokracijo, da tako rečem, je to razumevanje volilne pravice, ki bi naj postala, po mojem prepričanju, skoraj da dolžnost. Torej, tudi ko smo kritični in kritiziramo in dnevno politiko in politiki, jaz vedno vprašam, oziroma rečem, a koga si pa volil? Pravi, ja, nisi šel na volitve. Bolje pač nisi izčrpal te svoje možnosti in pravice, jaz vedno grem na volitve, če že zaradi drugega, da zelo jasno lahko kritiziram nekoga, pa drugega ne, in da vem, če sem naredil napako, recimo na zadnjih volitvah sem naredil napako, ne bom ponovil za naslednjič, recimo, pri sebi to razčistim in je to ena taka zadeva. Jaz mislim, da seveda v šolah imajo ta predmet, jaz vem tudi, moj sin je šel čez to zadevo in si bil zelo jezen na eno leto na učiteljico in sem ga poslal nazaj v šolo, ker je predavala, kaj? Ona je razlagala, kako so ženske pri nas v politiki diskriminirane. In to je bil tisti mandat, ko je bilo največ žensk v politiki in čas je bil, ko je bila Alenka Bratušek premierka. In oni so v šoli jemali, kako so ženske diskriminirane v politiki pri nas. Ker je ona imela stare podatke. In torej, kaj govorim? Torej, zdaj kritika šolskega sistema, jaz sem zelo kritičen do našega šolskega sistema, kajti učitelji se predvsem ukvarjajo bolj z svojim statusom, standardom in temi zadevami, manj pa s tem, da izobražujejo naše otroke za ta moderni čas in moderni svet. In demokracija in razumevanje, jaz govorim skozi tega spremenjočega se sveta. Ta svet se je tako spremenil v 25 letih. Slovenija je v 13 letih naredila ogromne ene spremembe. Facebook je postal viden leta 2004. V letu 2016 je 1,6 milijarde ljudi na Facebooku. Slovencev, torej polovica naše populacije skoraj na Facebooku. To so take tektonske spremembe in danes, ko greste v lokal, to vidite, in to razumevanje, torej demokracija je ena stvar, ampak jaz mislim, da še bolj to razumevanje tega spremenjočega se sveta je tisto, kar bi moralo biti osnova, bom rekel, vsakega, ne bom rekel vzgoja, ampak tega izobraževanja na osnovni šolski ravni. In jaz vidim tudi skozi svojo, bom rekel, prakso, da tega enostavno ni pri nas. In tukaj seveda zelo nazadujemo. Govorimo dosti o nekim internetu, hitrem internetu, torej o teh tehničnih stvareh, kako bomo vzpostavljali neke sisteme, podsisteme tehnične, pa dober internet, pa to. In ta infrastruktura v Sloveniji je zelo dobra, definitivno. Medtem ko ta mehkejši del, ukvarjanje s človekom, z našim človekom, tukaj smo pa zelo šibki. Smo zelo slabi in tukaj seveda jaz vidim neko ogromno enih možnosti za prihodnje še. Ja, demokracija je pač en sistem vodenja, dogovarjanja skupnega, ki je najboljši od teh, ki jih lahko imamo. Ni pa rečeno, da je v vseh okoljih tudi optimalni. Vidimo, da zahodni tip demokracije, recimo, mi ga skoraj poveličujemo kot eno božjo vrlino, ampak zahodni tip demokracije v arabskem svetu ne deluje. Jordanija kaže, da lahko se organizira v neki kombinaciji plemenskega dogovarjanja in neke parlamentarne demokracije in to za arabski svet zgleda boljše kot pa gola strankarska demokracija. Potem problem demokracije je, da to postane strankokracija, da stranke mislijo na mesto državljanov, na mesto, da bi jih samo predstavljale, ampak jih nadomestijo. Adele Cortina, to je ena španska filozofinja, sociologinja, zelo cenjena tako pri levih in desnih španskih tekle družbenih krogih. Ona demokracijo deli v 3 stopnje. Čustvena demokracija, kjer se dela na strahu pred nečim, pred nekom, in jaz bi rekel veliko Slovenije, ali pa na nekem nerešenem problemu za nazaj. Recimo, Slovenija je taki tip čustvene demokracije. Mi volitve doživljamo kot neko državljansko vojno in smo izjemno potrti, če naše izgubijo, ali pa euforični, če zmagajo, pretirano. Potem naslednja stopnja demokracije je tista, ki jo imamo nekaj formalno, tudi mi zapisano, ta agregativna, ona reče, se pravi demokracija, kjer zbira skupaj želje, podatke in preko te reprezentance, predstavnikov to nekako vodi. Ampak ona pravi, v bistvu
mi moramo zdaj, in tudi tehnologije, te nove tehnologije, to bi tudi malo lahko omogočale, iti k tretji stopni demokracije, ona jo imenuje komunikativna demokracija, ne? Kjer je več dogovarjanja, pogovarjanja, komunikacije na vseh ravneh. Ne samo parlament in strankarski kanali, ampak čim več tudi te lokalne demokracije, samoupravljanja, v smislu Andreja Gosarja, Kardelja, ker Kardel je to kopiral od Gosarja, to idejo samoupravljanja in takšnih stvari. No. Seveda, zdaj v Sloveniji vidiš če vzamem to razvrstitev od Adele Cortina, od čustvene do komunikativne demokracije, imamo en veliki razkorak in se nam ta komunikativna demokracija skoraj zdi že pri nas praktično utopična. Čeprav ti na skrajni levi ali pa na levi strani imaš idejo o tej direktni demokraciji, ki je malo podobna temu. Če se še vedno dela na čustvih, skoraj na sovražnosti enega tabora do drugega, kako lahko ti pričakuješ, da smo pogovarjali in dogovarjali o skupnem dobrem, kar je potem tisti srž demokratičnega deja, da se dogovarjaš o skupnem dobrem in iščeš neko rešitev. Tako da so tu pred nami res velike naloge. In šolstvo bi gotovo tu moralo biti bolj ustvarjalno, da bi našlo neki način, da bi prebudilo to željo po demokraciji pri otrocih. Jaz opazujem otroke, sem tudi pedagog, bi rekel, bolj kot teolog sem pedagog po izobrazbi, sem študiral več pedagogike in teologije na koncu. Opazujem otroke pri verouku, pri skavtih, koliko je pri njih že zdaj, ko vstopajo, ko se pripravljajo za vstop v ta veliki sistem odraslih, se pravi zaposlitev, šolstvo, službe nekoč, koliko je zdaj pri njih bolj te preračunljivosti, kako se znajti, kako stvar obrniti sebi v prid, kot pa želje po skupnem dobrem. Veliko več tega prejšnjega. In to niso dobri obeti za naprej. Sicer smo zdaj ugotovili, da še zdaleč ni tako črno vse, temačno, kot na prvi pogled se zdi, pa vendar par komentarjev ob letošnji 25. obletnici države spleta. Eden od komentarjev pravi, kaj naj slavimo? 25 let uničevanja države. Smo bankrotirani, zadolženi, razprodani, brezposelni. Ne moremo se zanesti na zdravstvo, sodstvo. Ni nobenega zaupanja državi in povrh ne bomo mogli preživeti s pokojnino, če jo bomo sploh kdaj dočakali. Pa potem eden od komentarjev, pravzaprav se je že leta 91 kazalo, kam pestaco moli, ampak večina ljudi je bila slepa od ciljnih obljub in sladkih besed. Spredaj so govorili o mali Švici, zadaj pa so že kralji. Dva komentarja še. Spomnim se, da mi je bilo pred 25 leti dosti bolje kot sedaj. Takrat sem ženo imel denar, sedaj pa, ko vse plačam, komaj ostane za živeti. Kaj vse pa so govorili, kako nam bo in kako je. Tako da smo zaprli tam, Muro, največja gradbena podjetja in še stotine drugih tovarn. Žalostno za tako malo državo, z 2 milijonoma prebivalcev, pa 120 000 ljudi brez dela. Oni na vrhu pa se prerivajo, kateri bo več pokradel. In tale še, takrat se je delalo od 7 do 3 in se je marsikaj naredilo. Danes pa se dela od 7 do 19, rezultati so milo rečeno klavrni. Tako je, če narod izgubi vizijo in upanje v boljši jutri. Seveda so nekateri komentarji tudi bolj pozitivno naravnani, ampak večina jih govori v tej smeri, ko sem jih par zdaj prebrala. Kaj zdaj to pomeni? Smo res izgubili vizijo, upanje v boljši jutri? Jaz mislim, da to je prav tisto malo, o čemer sem prej govoril, torej potrebujemo nek zelo jasen cilj in če je demokracija to, torej mi smo sprejeli nek dokument, ki govori o nekih razvojnih ciljih Slovenije, to smo zapisali, ampak to je ostal nek vladni dokument, ki je seveda bolj spisek želja, kot pa neka resna, bi rekel, idejna platforma za naprej. Torej, jaz vidim zelo enostavno 2, 3 cilje, ki jih je treba zelo jasno zdefinirati v državi, kaj hočemo. Če pogledam z druge strani, z druge plati, torej Slovenija ima ogromno potencijalov, neizkoriščenih. Zdaj sicer je en projekt doživel dosti, bom rekel, posmeha, mogoče v delu javnosti, politični in tako dalje, ampak jaz mislim, da seveda to je projekt z velikim potencijalom, torej izkoristek naših gozdov, recimo. To je zgodba, ki je Slovenija lahko seveda izkoristi dosti boljši kot pa jo. Da prodajamo samo hlodovino iz Slovenije, to je v bistvu skoraj da kriminala. Zakaj torej nimamo ne samo osnovne predelovalne industrije, ampak
končne predelovalne industrije. Torej, včasih smo to imeli vse, ne? Dosti več kot imamo danes. Druga zgodba, seveda zelo enostavna, je kmetijstvo, kjer sofinanciramo zdaj, oziroma država sofinancira, da ljudje ne pridelujejo več mleka in plačujejo 14 centov koliko za liter, da se ne oddaje mleko, ne? Ampak ravno nasprotno. Torej, perspektivno je dejstvo, človeštvo, število se povečuje in izdelki naravno pridelani bodo sploh posebno bogatstvo, da tako rečem. Ne? In Slovenija ima ogromno teh potencialov naravnih, ne? Od klimatskih do vsega tega. Torej, vse to je seveda popolnoma neizkoriščeno in brezidejno, da se to nekako uporabi ali pa da se zastavi neki jasen cilj in se ta stvar zapelje naprej. Zdaj pa, če naredim samo še dve primerjavi mogoče, torej mi smo postali del Evropske unije, tega širšega prostora in kot vidimo, ta Evropska unija ima velike težave notranje narave in vsi ti vplivi iz Evrope, ki zdaj prihajajo iz Slovenije, so v bistvu bolj ne slabi vplivi, ne dobri vplivi. Ne? Torej, če je bila to neka pozitivna zgodba v preteklosti, je danes seveda to zelo odprto zgodba. Torej, vprašljiva zgodba. Na drugi strani pa jaz se v prejšnjih letih, ali pa celo v zadnjih 20 letih, dosti gibal po Balkanu ali pa po teh, bom rekel, bivših republikah, naših bivše skupne države. In ta primerjava pa seveda pove, da Slovenija je še vedno tukaj najboljša, ne? Daleč najboljša, z vseh parametrov. Ne? In da je tam ogromno še enih vprašanj odprtih, od bazičnih varnostnih, torej nerešenih mednacionalnih vprašanj, da neke stvari so samo, bom rekel, potisnjene pod preprogo in zelo tlijo v tistem loncu, kjer je pokrov gor. In tukaj seveda bo prihodnje še ogromno nekih vprašanj, ki znajo tudi seveda plusnih proti Sloveniji. Nočem relativizirati vsega tega, kar je v Sloveniji, ne? Torej, poanta, s katero bi pa nekako to vse skupaj zaokrožil, je pa naslednja. Ne? Torej, nimamo dobene ne pravice, ne izgovora, da se sklicujemo, drugi so krivi. To je bistvo. To je naša zgodba. Mi imamo zdaj svojo državo, smo del nekih širših asociacij, ki imajo neke obveznosti, ampak te obveznosti so zanemarljivo majhne proti tem možnostim, ki nam jih daje samostojna država, znotraj tega okolja. In potencial tukaj bi jaz rekel, da je izkoriščen mogoče 20-30%. Torej, to je naša zgodba, ni zgodba od nekoga drugega. Ne moramo kriviti Beograda, ne? Ali pa Bruslja, recimo, jaz ga krivim za migrantske kvote, ampak za druga ne. Torej, naše zadeve so to, naša država, naše upravljanje in naši izzivi. In ni izgovor. Tu bi jaz dodal en taki dejavnik, ki je gotovo zelo vpliva. No? Zakaj ljudje reče, da živijo slabše, čeprav objektivno ne. Jaz smo zadnjič tudi prebrali en članek, ko je ena gospa vzela statistične podatke, 91 pa zdaj in po vseh, praktično po vseh, vsaj statistično živimo boljše. Vemo, smo bolj v suhih stanovanjih, smo. To je že boljše življenje. Ne? Imamo bolj razvito medicino, imamo. To je tudi boljše. Imamo čokolado v trgovini pod blokom, imamo, prej smo imeli v Avstriji. To je tudi boljše. Polno teh stvari, ampak zakaj potem občutek, da smo na slabše? Ne? To ne prihaja toliko z nekaj objektivnih podatkov, ne, ker ti kažejo, da smo na boljše, naj bi bili, kot iz občutka ogroženosti, občutka nestabilnosti celotnega sistema, ki izhaja iz občutka nepravičnosti. Človek ima globok čut za pravičnost. In ko se v nekem sistemu, v narodu, v državi pojavi ena sistemska nepravičnost, ena korupcija, ki sistemsko omogoča, da eni bogatijo, drugi pa zaostajajo, ali pa da samo en tip človeka, včasih celo družinsko ali pa ideološko pregniran tip človeka lahko pride na neko delovno mesto, pa nekam v višje družbene sloje, ne? Se to ustvari občutek nepravičnosti. In to je tisto, kar najbolj boli. Ne? Moramo vedeti, da so raziskovalci možganov odkrili, da je čut za pravično nameščen v zadnji del možganov, tisti najstarejši del možganov, ki ga imamo skupnega s plazivci. Tako globok je čut za pravičnost. In tako hitro, da so že pri malih dojenčkih gledali, kako hitro dojenček odreagira na eno nepravično situacijo, če je drugi dojenček dobil malo več. V prvih tednih že. Ne?
Odkot se to naučil? To je res nekaj globokega v človeku. No, in ko je to prizadeto, potem vse ostalo pade. Je vse ostalo nestabilno. Ne? In to se mi zdi, da je ena taka zanka, v katero smo prišli. Ne? Ko bomo rešili veliki problem korupcije, ki je tudi sistemska, ne? Bo se občutek, da nam gre slabo, bistveno zmanjšal. Pa če glih bomo še vedno isto naprej živeli, pa iste plače imeli, ampak čutili se bolj varno. Ker bomo rekli, okolje je bolj pravično, jaz se počutim varno. To je nekaj zelo globokega in to mislim, da je v Sloveniji bilo precej prizadeto v zadnjem obdobju. Pravi je nepravičnost razlog za mnoga nezadovoljstva. Nemogoče to, da so nam ob osamosvojitvi obljubljali mnogo ali pa mnogo več, pa so ljudje za to razočarani. Ali pa, ker vendarle že iz distance gledamo po 25 letih na dogajanje prej, pa mislimo, ja, bilo fajn, ker smo slabo pozabili, ker običajno si ljudje pa le tisto, kar je lepega bilo, zapomnimo. Tako je. In recimo zdaj, če še tudi pravosodje, potem, ki je nekako veja pravičnosti, bi rekel, ki skrbi za občutek, ne samo za dejansko pravičnost z svojimi sodbami in procesi, ampak tudi za neki splošni občutek pravičnosti. Če tudi pravosodje potem tega občutka ne daje v prostor, tega sporočila, smo pravična in kar se pravičnosti tiče, varna družba, potem je toliko slabše. Ne? In slovensko pravosodje polno odličnih sodnikov, odvetnikov imamo notri gotovo, ampak tu se mora globoko vprašati, zakaj mu ni uspelo pravosodju lansirati tega pozitivnega sporočila in pojačati občutka varnosti v državljanih. Ne? To je eno spraševanje vesti za pravosodje. To ni politično izpraševanje, ne? To je res spraševanje v bistvu pravosodja. Kaj dodali, gospod Črnček? Ja, zdaj, če govorimo o pravosodju, jaz se seveda pridružujem temu mnenju, sem se dosti ukvarjal v zadnjih letih s slovenskim pravosodjem. Statistike so tukaj neizprosne, kar se tiče mednarodno primerljivo. Slovenija enostavno je tukaj na repu, smo najslabši celo skoraj da v Evropski uniji glede spoštovanja človekovih pravic. Sodbe Evropskega sodišča so tukaj neizprosne in kaj je tisti največji problem, ne, je ta samorefleksija. Torej, zgodi se nič. Ne. Torej, sodniki kršijo človekove pravice, bom rekel, sistematično skoraj, da, torej iz primera v primer. In enostavno na koncu, ko se vse to ugotovi, pač ni nekega epiloga, ne, ni konca. In jaz mislim, da seveda slej, ko prej tukaj bo prišlo do preloma, ker drugače biti ne more, ker tako stanje je nevzdržno stanje in to je lahko traja pač nekaj let še, ne, ampak potem, ko se bo zlomilo in kasneje, ko se bo zlomilo, večji bo ta prelom, to je nekako, v to sem prepričan, da bo tako, in potem seveda bojo to neke posledice, ki bojo širše. Ampak ne glede na to, jaz bi se vrnil spet nazaj na tisto nekako ideja, občutek pravičnosti in jaz se s tem seveda strinjam. Izhaja bi iz zelo jasnih, tako kot na osebni ravni, pater je povedal, otroci naši so zelo individualni, bi se temu reklo, ne? Torej so zahodnega tipa, kapitalističnega, ne? Ni več tistega socialističnega, solidarnostnega duha, ampak vsak gleda zase. Kar samo po sebi, seveda, konkurenčnost je gonilo razvoja. In jaz zagovarjam konkurenčnost, seveda pa zdrava konkurenca. In tukaj smo zdaj spet na vprašanju vzgoje, ne? Ali mi, torej ne na vsak način, bom rekel, premagati drugega, ampak v okviru nekih pravil igre. In seveda tudi tukaj teh pravil igre mi nimamo zelo jasno postavljene, ampak imamo malo za ene tako, za druge tako. Ne? In tu smo spet na tistem osnovnem postulatu etičnem, ali dejansko stvari so, tako kot piše v ustavi, enake za vse. Ne? To vemo, da v Sloveniji pač enostavno temu ni tako. Vse nikoli ne more biti zares, bodimo pošteni, ni družbe, kjer bi bilo to lahko 100% izvedljivo, lahko pa stremimo k temu in zelo jasno tisto, kar je pa ključno. Ne? Ko se ugotovi anomalija, se ta razčisti, se sankcionira in se gre naprej. In tega seveda pa pri nas ni. Dediščina zagotavlja neko stabilnost na vseh področjih tudi. Odločilno vlogo pri oblikovanju slovenskega naroda in slovenske države sta imela kultura in slovenski jezik, ki Slovencem kot narodu daje ta identiteto. Tukaj gre seveda za izjemno pomembno in močno dediščino. Kako vidite ohranjene naše kulture, jezika in dediščine na ključnih področjih v času, torej odkar smo samostojni, ali krepimo in ohranjamo našo identiteto na primeren način, nekateri menijo, da jo izgubljamo, da jo prodajamo, da jo pozabljamo. Kdo smo?
Znači, podeželski hribovski župnik, ne tako kot gospod Meško, blagopokojni, ne, ki je tu Gurško goro končal svoj duhovniško pot. Torej, kot podeželski župnik jaz lahko rečem, da nastanek malih občin bil blagodejen za slovensko kulturo in narodno identiteto. Vse se je povsod pojavila potem potreba, da se pokažemo, kdo smo, in so se ta etnografska, folklorna društva pojavila, literarne skupine tudi, take ali drugačne. Vsaj za občino Kadina, katere izhajam na Dravskem polju, vem, da je ustanovitev občine pomenila eksplozijo te, bi rekel, če tako rečem, identitarnih skupin, nekega identitarnega momenta. Ne. Imamo grb, smo politična skupnost, priznana od države, smo občina, kdo pa smo, kaj so bili naši predniki, ne? In se potem se je vrtalo, vse nazaj do rimskih časov, tam pri nas, ne, v grbu občine Kadina je od Mitreja, bog Mitra, ne, je v grbu občine. Torej, tako daleč nazaj se išče identiteta, ne? In to je zelo nekaj zelo naravnega. Tako da, ko gledam vsaj ta moment na podeželju, me ni strah, no? Tudi narodno zabavna muzika, koliko eni rečejo to ali ono v njej, koliko se zdaj tudi neki turbo-folk iz njej ratuje, ne, to tudi ni dobro, ampak narodno zabavna muzika je en taki signal, ne, da in ljubezen do harmonike, recimo pri mnogih podeželskih otrocih, je vedno večji in menda že plodira do prvih blokov vele mesta, ne, Ljubljane, in kmalu bo noter v center prišlo. V Cvetličarni so imeli nekoč punk koncerte, zdaj so že imeli harmoniko tam, ne. Torej, tu me ni strah, ne, da bi mi to kar tako zgubili. To je zelo močno, no, tako. So pa seveda tudi neke ideologije, ali pa neko zaničevanje slovenstva kot manj vrednega, ampak to je vedno bilo, ne, vedno se nekaj, zlasti kakšni taki bolj intelektualni sloji, ko se dvignejo nad narod, jaz pa sem nekaj več, ne, in potem začnejo lastno kulturo malo dol metati. Recimo, gasilska veselica. Od imenitnih sociologov, ki je učil na FDV-ju, so še 10 let nazaj bral, da gasilci niso sposobni ničesar drugega kot gasilce delati, veselice delati, norčevanja z teh goveje muzike na gasilski veselici. Ne. Ko je zalilo Ljubljano, so bili gasilci tam, odkot, s podeželja so prišli. Tile, ki imajo več veselice, oni so reševali Ljubljano. Ne. In Ljubljančani takrat nekateri sploh niso kapirali, so to prostovoljni gasilci, so se na njih nadirali, so mislili, da oni morajo tam biti. So bili prostovoljni gasilci, kateri še ti plačali, niso dobri potem. Ne. No, recimo, in potem vidiš, ne, kakšen sloj res živi malo v svojem svetu, ne ceni lastne kulture, ampak ta preprosti človek pa ne bo kar tako hitro zgubil, to me sploh ni strah. To je beseda podeželskega župnika. Jaz vedno rečem, da sem ponosen slovenski domoljub in tudi, veste, v preteklosti se je dosti krat pri nas enačal nekako ta nacionalizem pa domoljubje, ne? Da je to enako in kot to negativno čustvo tega nacionalizma povezavi za neko zgodovino. Jaz pa vedno rečem tako zelo enostavno, da sem ponosen slovenski domoljub in da nimam prav dobenih težav to na glas povedati. In kaj to je? Če pogledamo, torej, dobili smo lastno državo, leta 2004 smo postali člani 2 največjih asociacij na našem kontinentu, oziroma celo čez lužo, še predtem seveda 92. člani Organizacije Združenih narodov, in v 2008 smo, rekli bi lahko temu celo predsedovali v tej 500-milijonski druščini Evropske unije. Jaz tudi sem sodeloval na nekih sestankih, recimo na nivoju direktorja takrat, kjer smo imeli pač glavno besedo, da tako rečem. Vse, bodimo realni, mi smo sprejemali zares nekih hudih odločitev, ne, ampak bili smo prvič za mizo. Ne samo, da se je naš glas slišal, to, kar nikoli prej v zgodovini ni bilo. Mi smo bili tisti, ki smo moderirali ta sestanek. Ne, in to je ena okoliščina, ki je seveda največ, kar smo dosegli, bom rekel, v zgodovini. In sedaj, ko se je odprlo, recimo, vprašanje nedavno, ker pač jaz tudi predavam na faksu, okrog predavanj v tujih jezikih na naših fakultetah, ne, in so neki, pravim, dušebrižniki, ne, pa nič slabega ne mislim s tem, zagnali vik in krik, ne, da je to groza, zdaj, da bojo pa predavali se lahko na naših fakciji v angleškem jeziku. In provenienčno so to bolj iz levih nekih krogov, ne, je bilo to meni milo rečeno smešno, ker to nekako ne gre v ta njihov idejni koncept generalno. Jaz pa pravim tako, ne, jaz sem pa rekel, jaz nimam prav dobene težave s tem,
ker mi smo dovolj samozavestni, imamo lastne univerze, imamo lastne visoke šolske zavode in mi hodimo tudi predavati v tujino, tudi jaz sem predaval na drugih univerzah v angleškem jeziku in jaz prav nimam dobenih težav, seveda, da se predava tudi pri nas v tujih jezikih. Ne. Vsi pa vemo, da osnovno izobraževanje, pa osnovno za naše, bom rekel, študente bo pa ostalo v slovenskem jeziku in tukaj je to najvišje stopnje izkazovanja samozavesti, da dovolimo to, ne pa da se skrivamo in rečemo, da to je pa zdaj grozno. Mislim, da smo mi na tej ravni in to je omogočila ravno ta naša država, ne, torej samostojna država, kajti tega ne bi bilo, kot veste, Napoleon, ko nam je dal prve srednje šole, so Avstrijci takoj to, ko so prišli nazaj, potavkli, da tako rečemo, ne, ker so že vedeli, kaj je bistvo zgodbe, da tako rečemo. Ne. Zdaj smo pa mi čisto na eni drugi stopni, ne, in ne rabimo bežati od tega, ampak ravno nasprotno. Preko vprašanja identitete smo potem prišli do pripadnosti, ko ste omenili Pater Cesnik, to veliko pripadnost gasilcev, ki seveda veliko poslanstvo upravljajo. Omenili pa ste vmes tudi to našo majhnost, a je tudi ta majhnost kriva, da imamo Slovenci dostikrat težave izpostaviti se, povedati svoje mnenje. Ja, gotovo, ne, se tudi tista stara katoliška vzgoja je bila tiho bodi dol gledi, pa se svoje misli, ne. Torej, je bila ena taka vzgoja za to, ne. Potem komunizem je dejansko še dodatno k temu vzgajal, da si bil tiho in si svoje misle, da se nisi na glas izpostavil. Tako, to je en taki karakter, mogoče malo zaznamovalo naš karakter, vse to, ne. In še danes je veliko tega, no. Jaz sem malo bil bolj, recimo, izpostavljen zdaj v tej kampanji, pred zadnjim referendumom sem sodeloval v 8 teh kampanjskih momentih, plus še ostalih nekaj zraven v decembru in novembru. In smo tu kje na podeželju imeli kakšno tole meeting, ne, meeting proti. In ni prišel nihče skoraj. Govorim za vitanje direktno, ne. Ker podeželski človek, da bi šel na neki shod, meeting, pa tam nekaj poslušal, pa se nekaj pokazal, ne. Ampak potem sem pa pogledal podatke, za vitanje pa je 90% bilo proti. Ampak tistem občutek, po tistem meetingu smo bili tam poklapani vsi. Je pa organizirala Nova Slovenija lokalno, ne, ki tam itak zmaguje, ampak ljudje niso prišli. Ampak poklapani so bili, kak so ljudje, nič ne razumejo, nočejo priti, nočejo se angažirati, pasivni in tak, ne, ampak nočejo pokazati, vse oni so svoje mislijo. Pokažejo pa ne, ne. In to tudi včasih te anketerje zašije. Zlasti, ko morajo desno volilno telo meriti, dostikrat zgrešijo, ker desni volivec ne zaupa. Ne. In se manj izpostavlja, ne reče takoj. Tak. Dej, seveda, vrednota je odprti govor. Ne. Na tej vrednoti, recimo, zdaj papež Frančišek ustvarja skoraj da revolucijo v Vatikanu. On je celo eno staro grško besedo, paresija, potem smo vsi leteli v slovarje, tu gleda, kaj to je. Je on to ven potegnil. Odprto se pogovarjati, ne. Enako kot takrat Gorbačov, ko je z besedo glasnost naredil revolucijo, ne, v Sovjetski zvezi. To bo tudi en taki korak za dozorevanje v demokraciji, ne? Da te ni strah povedati, kar misliš, in to povedati na javnem prostoru. Ne? Bi dodali kaj pri izpostavljenosti in težavah? Ja, tukaj seveda se lahko samo s tem strinjam. Torej, mi smo pač nekako navajeni biti tiho, molčati. Zato jaz osebno tudi kričim dosti bolj, ko se tega zavedam in se ne pustim, bom rekel, motiti. Kljub temu, da dobivam seveda poleg, bom rekel, zraven nekih pozitivnih odzivov, tudi marsikaj še negativn, pa mogoče celo kakšno grožnjo pa to. Ampak enostavno se ne pustim, bom rekel, sploh motiti, sploh pri nekih vprašanjih družbenih, za katere mislim, da imam prav. In ki zadevajo obče dobro. Torej, če smo prej govorili, da seveda nimamo tega, jaz nekako pač samo ocenjujem, da par nekih vprašanj v naši družbi je vprašanje ne naše prihodnosti, ampak prihodnosti naših otrok, torej desetletji, ki prihajajo. In v zvezi s temi vprašanji se jaz nekako osebno zelo angažiram iz čistega nekega svojega prepričanja. To je edini motiv, da tako rečem. In kar je še najbolj smešno, ne? Zdaj,
Mater je malo pripeljal tudi, bom rekel, neko politiko v to debato, ne? Pa nočem o politike kaj dosti, ne? Ampak vedno je vprašanje motiva, ne? Zakaj to počneš? Ne? To je pa še drugo vprašanje. Eno je, da smo tiho, drugo pa vprašanje, zakaj to počneš? Ne? In ljudje nočejo, ne morejo dojeti, da to ni zdaj vprašanje nekih osebnih, kratkoročnih interesov, motivov, ampak da je to dejansko neko moje prepričanje, recimo, da če govorim na svojem primeru, ko gledam neke stvari dolgoročno, in osebno pač ocenjujem, da o teh stvarih se moramo pogovarjati in gledati stvari, ker to je pa zdaj ena dimenzija še te demokracije, ki je pa daleč najbolj problematična, o kateri nismo nič rekli, ne? Še danes, kako funkcionirajo politiki kot takšni. Politiki pri nas živijo in funkcionirajo iz mandata v mandat. To je njihova zgodba. Torej, prvo leto mandata naredimo, kar imamo, drugo leto utrjujemo, tretje leto se pripravljamo na volitve in četrto leto so samo še volitvam v volilnem boju. To je to. In to je pa en tak, bi jaz rekel, velik deficit demokracije, kjer so politiki kot takšni pod stalnim nekim pritiskom nekega kratkoročnega cikla, in zdaj, če pogledamo še v to, da tako teh znamo še recimo lokalne volitve, ne, pa še kakšne predsedniške, ne, je ta cikl še krajši in seveda to potem odzame tisto, o čemer jaz govorim, to je neka dolgoročna vizija, ne, neka osredotočena na neke dolgoročne cilje za ceno nekih kratkoročnih minusov. Ne. In to je tudi seveda velik problem v Sloveniji, in je seveda tudi velik problem, bom rekel, v tej evropski širši demokraciji in mogoče celo bi si upal trditi, da mogoče je to celo največji problem, ta osredotočenost na neke kratkoročne cilje, kratkoročno dobrikanje, ne, za ceno seveda nekega dolgoročnega minusa. Če se še malo vrnem identiteti, pisatelj Boris Pahor opaža, da Slovenija še vedno nima nacionalne zavesti, z izjemo, če slovenska reprezentanca zmaga v nogometu. Kaj pravite? No, tudi kak se vzem, zdaj športniki nas zelo lepo povezujejo, ne, in ta športni sektor kaže visoko nacionalno zavest. Peter Prevc, to je tisto na Planici je tudi narodni praznik, ne, lahko da tako jemlješ kot narodni praznik, toliko slovenskih zastav, harmonik in toliko nekega veselja, petja in tak, tudi pijenčev danes, ne našega karaktera, da mora biti kot flaša zraven. Torej, tako da, jaz tako s podeželja gledano nimam toliko tega občutka, da bi te narodne zavesti tako veliko manjkalo, ne. Bolj težko se, bi rekel, identifikacija z državo kot tako, ne. Istočasno, ko reče Slovenec sem to, istočasno pa ne bo obesil slovenske zastave na državni praznik. Ne bo je. Jaz vsako leto ven kot župnik pred velikimi prazniki, pridigam in nagovarjam, dajte zastave ven, potem pa imam jaz, pa kak je šef stranke še pri nas in je konec, po tisto, kar so na glavnem trgu tih občina postave, ne. Torej, zdi se mi, da bolj kot narod sam ali pa da je bolj problem država. Ne. Slišiš tudi take zelo enkrat se šel tule ob avstrijski meji, zlasti govorim tale del od Maribora tja do Radgone, pa tja v Prekmurju, ne. Kaj se dogaja z ljudmi, ki delajo preko meje redno in tam vidijo boljše delovne pogoje, boljšo plačo, večjo pravičnost, kar je zelo pomembno, večjo pravičnost, ne. To sporočilo večje pravičnosti ima izjemni učinek. In sem stopil ven z avta v eni vasi blizu avstrijske meje in je tako lepa bila, tako urejena, da sem se začudil, kako je lahko tukaj pri nas tako lepa vas, po tem župniku rečem, kako lepo vas imate, ne, tako urejeno, moderno, obenem pa vaško. Je rekel, sej tu, veš, to je Avstrija, tu, nam je tu že tako vseeno, 10 kilometrov meja tja ali sem. Ker toliko ljudi že tam dela. Pa niso slabi Slovenci to, ampak bolj bi rekel to razočaranje na državo. Ne. To bi nekje ločil. No. Je pa tudi res, ne, da tu pa se seveda mora ta bolj leva klika vprašati, kaj je ona naredila za to, da se eni sramujejo slovenstva, da že, ki so bili slovensko zastavo, da te že skoraj imajo za fašista. Ne. Tu pa so tudi spet druga pretiravanja. Ne.
se spomnim, ta Vinko Möderndorfer je posnel en film že pred leti, kako je bil naslov tistega filma, o slovenskem nacionalizmu. Tam je Slovence prikazal, jaz sem potem napisal eno kritiko, mislim, da za družino, no? On je v tistem filmu Slovence prikazal res kot neke take zatovčene nacionaliste, ne? Kot da en Slovenec podeželski, ki ima nekaj, malo več, je že neki taki fašistoidni tip, ne? In te teze o fašistoidnosti nekih slovenskih nacionalistov, desničarjev, podeželjanov, te teze se širijo v nekih krogih tam po Ljubljani, ki pa imajo močno vpliv v medijih, ne? Te teze tudi ne držijo, no? Ne držijo. Nacionalna zavest. Ja, jaz bi rekel takole, tudi mogoče malo na to. Jaz imam nekaj sorodnikov, bližnjih, ki so, jaz izviram prav iz teh krajev, torej Jurovskega dola, Sveti Jurij, Slovenskih Goricah, kjer je ogromno teh delavcev, migrantov in se tudi pogovarjam konkretno z njimi glede so vozači, ti pogoji, plače in tako dalje. Seveda je vse dosti bolj urejeno, kot je pač pri nas in to je ta občutek potem pri teh ljudeh, ki seveda jih stimulira v plus tam in minus pri nas, ko k temu pa dodamo še to nesrečno zgodbo s tako imenovano dvojno obdavčitvijo, je pa krog sklenjen, žal. In seveda to ne vpliva pozitivno na to našo nacionalno zavest, ampak jaz vseeno gledam to čisto po neki, bom rekel, Gaussovi krivulji. Torej, ta cikel je šel torej, po letih 90-91 navzgor, spomnimo se tistih Slovenija moja dežela spotov, ki so bili tako zelo močni naboj imeli in tudi seveda so potem rezultirali v plebiscitarni odločitvi, kjer je 95% tistih, ki so šli na volišče, dejansko odločilo, da bomo postali iz naroda, postali nacija in to je bilo, bi rekel, vrhunec neke nacionalne zavesti v nekem obdobju. Potem je ta krivulja šla, tako kot sem danes že parkrat rekel, navzgor, seveda v zadnjih, bom rekel, 8-10 letih nekako gre pa navzdol. In jaz mislim, da verjetno nismo še čisto na dnu te krivulje, ampak prepričan sem, da je dno kar blizu in potem bo šla zadeva spet navzgor. Tako da to je neka normalna, jaz bi rekel, oscilacija. Malo na ta dokumentarc o Vinkotu, o Möderndorferu, jaz moram reči, da so tudi nacionalka se je potrudila, napravila en dokumentarc, ker sem tudi jaz zvezda zaradi nekega poročila iz preteklosti in povezava z nekimi neonacisti in take neumnosti, kjer so dejansko izmišljene zgodbe, ki so izvirajo iz preteklosti. Seveda, ko ti nimaš nekega argumenta, kako okarakteriziraš nekoga, ali pa da greš torej v debato, v stvar, v vsebinsko zgodbo, pač mu prilepiš etiketo, nacist, fašist, in ko to narediš, ne rabiš nič več diskutirati, ali pa mu rečeš udbovca, kar je isti diskurs, kar je seveda problem v Sloveniji in zdaj tudi v tem političnem spektru, da to je diskurs v enem in drugem. To je prelito čez cel spekter, ker pač politična elita nekako, ki je v Sloveniji na oblasti, je šla čez isto kumrovško šolo, jaz večkrat rečem. Pa zdaj ne glede na to, na kateri strani spektra je. In to je še ta neka tragedija, ki jo imamo danes in tudi tukaj bomo rabili nek čas, da bo ta stvar šla naprej. Tako da jaz samo nacionalno zavest jemljem kot nekaj, kar je v nas. Športni dogodki, o katerih je bilo govora, so ultimativni dokaz, da to v ljudeh je. In da pač na eni strani pa ob nekih drugih dogodkih, državnih praznikih pa tega ne želimo manifestirati. Zakaj ne? Je zato, ker nekako še živimo v nekih tradicijah, da včasih se to ni počelo, oziroma so se obešale zastave pod prisilo. Demokracija je pa umaknila to prisilo iz tistih prejšnjih časov in zdaj ljudje pravijo, ne bomo. Tako da jaz mislim, da to je spet neka stvar, ki se začne v šolah za neko državljansko pravo vzgojo, torej za državo, za domovino in potem skozi čas bo to naredila neko evolucijo. In tukaj bi pripeljal še en moment, zdaj seveda živimo v zadnjih 20 letih, recimo, pa mogoče intenzivneje, to čuti tudi pri nas, v obdobju tako imenovane globalizacije, kjer je nekako, pravijo, pač svet je postal neka globalna vas in tako dalje. In tudi neka ideja teh globalistov na koncu je, da te nacionalne identitete zginejo, da bo pač neka globalna
vlada in vsi smo neki globalni ljudje. Ne. Meni se zdi pač to precej utopistični neki eksperiment, kajti na koncu smo ljudje pač organizirani še vedno po nekih osnovnih družbenih zakonitosti. Ne. Jaz sem bil zdaj v zadnjem letu pa pol recimo v Črni Gori, ki je seveda demokracija, ki ima neko podobno zgodovino, kot jo imamo mi v zadnjih 70 let, prej je imela pač 500 let ali koliko tega turškega vpliva. In vse funkcionira po nekih proces proti Evropski uniji, proti NATO. In tako, če pogledaš od zunaj, je to enaka, podobna država, kot je recimo naša. Ko pogreš med ljudi, se z njimi pogovarjaš, oni vsi vedo, kdo iz katerega plemena, kot rečejo, ne? Kdo je s kom, ki je še vedno odprta tako imenovana krvomaščevanje, ki se v praksi ne izvaja, ampak se preko botrstva, oni reče kumovstva, prenaša med starešini, bi rekel, plemen, da se ne izvede v praksi. Si dajo garancije med seboj preko botrstva, da se to ne izvede. Se pa točno ve, kdo je še tisti, ki mora se maščevati in kdo je tisti, ki bo potencialna žrtev. Skratka, družba je ohranila tisto, kar je imela stoletja in stoletja, čez je dala ta celofan, bom rekel, demokracije, ne, od spodaj je pa to čisto ena druga zgodba. Ne. In tudi, jaz mislim, da v Sloveniji je podobno. Ne. Ni seveda tako močno izraženo, sploh ne ta, bom rekel, plemenska, rodovska zgodba, ampak ene druge naše tradicije iz preteklosti. Pred koncem pogovora še nekaj besed o državljanski in domovinski vzgoji. Imamo občutek, gospod Črnčec, da je to ta predmet v šoli, ki ste bili na učiteljico jezni, ne? Skratka, sestavni del že osnovnošolskega, družboslovnega in humanističnega izobraževanja je ta predmet. Pa da na hitro preletimo nekatere od vsebin, učenci obravnavajo pri tem predmetu, posameznih kot družbeno bitje, značilnosti človeških skupin in skupnosti, posameznikov položaj in vloge v različnih skupnostih, pravila, ki veljajo v skupnostih, načini njihovega sprejemanja, sankcioniranja in odgovornosti posameznika, pa premagovanje predsodkov do drugih in drugačnih, govori o človekovih in otrokovih pravicah, o politični ureditvi, družbenih načelih, pravilih javnega in političnega življenja, o demokratični, pravni in socialni državi Sloveniji, o politični ureditvi Evropske unije, mednarodnem sodelovanju na različnih ravneh, s poudarkom na mednarodnih organizacijah, kot so OZN, NATO, OECD, politični, domovinski in državljanski kulturi in etiki, nazorskih, filozofskih in verskih sistemih, ter ključnih splošnih vprašanjih sveta in poteh za njihovo reševanje v smeri trajnostnega razvoja. Na konferenciji o participaciji otrok in mladostnikov, ki jo je novembra lani gostil Državni zbor v soorganizaciji Zvezo prijateljev mladine, dijaško organizacijo Slovenije in Varuhom človekovih pravic, so dijaki poudarili, da v srednjih šolah ni izobraževalnih vsebin, torej osnovnih so, pri katerih bi nadgradili osnovnošolsko znanje pridobljeno pri predmetu domovinska in državljanska kultura in etika. Mednarodno primerljive raziskave pa kažejo, da je znanje dijakov večje, kot si morda mislimo, in spet na drugi strani beremo, da ljudem zelo manjka znanja o človekovih pravicah in načinih uveljavljanja teh pravic, o delovanju države in njenih ustanovah. Državljanska vzgoja je kot načelo delovanja tako potrebna pri vseh predmetih, saj gre pri njej za mišljenje in delovanje po načelih pravičnosti, enakopravnosti, nediskriminacije. Ali je torej treba, to pa je se vprašanje o učnih načrtih, povečati obseg omenjenih vsebin, da ne bodo otroci, ko odrastejo, brskali za informacijami, ki jih naj bi torej imeli že ponotranjene, da bi lahko delovali, kot sem omenila, po načelih pravičnosti, enakopravnosti, nediskriminacije in tako naprej. Mislim, Slomšek je bil šolski nadzornik, ne? Slomšek je bil šolski nadzornik in je se razumel na predmetnike in vse. Ampak koliko tako opazujem, torej, včasih se mi zdi, ne, to je zelo idealno, tako začrtano, ta domovinska vzgoja, državljanska vzgoja v šoli, je pa malo problematično, v smislu, da se včasih učitelji bojijo bolj intenzivno jo izvajati, ravno zaradi tega, ker so znotraj ene teme, ki so visoko voltažne, ideološkem smislu. Ne. Najbolj preprosta tema sicer so človekove pravice, recimo, to bi moralo ti srce zavibrirati, ko slišiš že besedno zvezo človekova pravica, to je nekaj kot poezija za tvoje ušesa. Ne. Ampak danes smo v situaciji, da moraš paziti, kdo izreka, kako izreka, v kakšnem kontekstu in kaj skriva za tem pojmu človekova pravica. Ne.
In zadnji referendum je bil pravzaprav v osnovi, če bi dal neko filozofsko ozadje zadnjega referenduma iskal, bi našel prav v pojmovanju človekovih pravic. Ne? In da je to bila ena velika polemika okrog, kako razumemo človeka pravice. Ne? In jaz razumem potem težavo enega pedagoškega delavca, da se boji, da bo se politično izpostavil, če bo zagovarjal tako ali drugače, in da potem ne reči, če je ta tema hitro mimo. Ne? Vlasti tema človekovih pravic bi morala imeti en široki konsens in s človekovimi pravicami se ne bi smeralo operirati izven nekega dogovorjenega. Ne sme postati neka ideološka tema to, ampak nekaj, kar je, rečem, človekove pravice so to in to in to in to smo dogovorjeni, da tako to so. Ne? Ko pa postanejo, ne vem, na koč bo človekove pravice pravi, ne, zdaj, je ta logika razširjenih človekovih pravic, ko bo postala človekova pravica to, da se jaz zaljubim semafor in se z njim poročim, je konec človekovih pravic. Je konec. Ni jih več. Ker potem je to neumnost. Ne? Ta neumnost. In tu je ena taka ovira, po moje, no, pač to je ta močna, visokovoltažna ideološka ozadja pri vsem tem. Ne? Ali pa domoljubje. Kak za en učitelj se postavi pred učence in reče, učil vas bom domoljublja, in potem bo dobil klic, da je fašist, ker je uporabil besedo domoljublje. Ne? Torej, ene stvari bi moralo tudi šolstvo nekako se znati zaščititi pred močnim, kompulzivnim včasih tem ideološkim diskurzom, ki teče v družbi, v politiki, da bi imelo prostor za eno mirno vzgojo in refleksijo o tistem najbolj osnovnem, kar je. Gospod Črnčec, več državljanske in boginske vzgoje. Ja, tisto, kar ste prebrala, je zvenelo popolnoma idealno. Ne? In to je pač ta splošna, tudi naša slovenska zgodba, razkorak med zapisanim in udejanjem. Ja, to je pač to. Ne? In to je ta sintagma pravne države, socialne države. Torej, mi imamo vse super zapisano, imamo celo hipertrofijo vsega, to jaz trdim stalno, in predpisov, in podzakonskih aktov, želimo vse normirati in žal nam tam tudi ta Evropska unija funkcionira po tem birokratski miselnosti, torej vse predpisati. V življenju pa ni tako, pa če enostavno ne moreš vse predpisati, je treba imeti močnejše razviti ta mehkejši del, to je ta vrednotni del, o katerem danes govorimo v ljudeh, ne? In potem je seveda dosti enostavneje funkcionirati, bom rekel temu. Pri nas pa smo idealni, včasih smo bili zelo ponosni, ko smo številke dajali, koliko evropskih predpisov smo mi sprejeli v naš pravni red, seveda pa nišče ni potem zares naredil resne analize, koliko tega se dejansko tako izvaja. Ne? In tudi tukaj pri tem, poleg tega, kar je bilo že povedano o teh nekih strahovih učiteljev, glede teh izvajanja teh vsebin, je enostavno temeljno in osnovno izhodišče, da če imamo en pregovor, ki pravi, kdo nadzira nadzornike, ne, bi tukaj vprašal, ne, kdo uči učitelje. Ne. Torej, kdo je tisti, ki je dejansko te učitelje pripravil za učenje tega predmeta. Ne. Ali obstaja nek zelo jasen seminar, na kakšen način se to izvaja, in gremo dalje. Ne samo, da je torej bila narejena ta priprava, kdo to nadzira in kdo to evalvira, torej kdo to ocenjuje neke povratne informacije in seveda potem to tudi, s tem tudi seznanja javnost. Ne? In tega seveda ni žal. Ne? In to je tudi ena taka, bi rekel, en prav strah v tej naši družbi, je strah pred ocenjevanjem. Torej, kaj bo spremenilo zares, recimo, šolski sistem? Evalviranje, zares javno evalviranje, ocenjevanje. Mene kot profesor na fakulteti, na koncu vsakega predmeta, ki ga izveden, imamo potem izpit, anonimno vsak študent oceni, torej z številkami, kako je bil zadovoljen s tem, kakšen sem bil jaz kot profesor in tako dalje. Torej, po vseh standardih za vsak predmet je ocena in jaz potem na koncu seveda se s tem seznanjam. In to je ena strašna sprememba, bil je velik upor proti temu od začetka. Meni se zdi pa to super stvar, ne?
ker to je tudi pripomoček tebi, da se izboljšaš, hkrati je pa to seveda nek stimulans študentom, tistim, ki so na drugi strani, da zahtevajo več in zahtevajo tisto, po kar so prišli. Ne? In to, bi rekel, pripeljati v srednjo šolo, v osnovno šolo, bi bilo tisto, kar bi seveda potem stvari dramatično spremenilo. Je pa tako, kot sem povedal, nad vsem tem je pa tisto, kar smo danes večkrat že rekli, neka ideja skupna, da se dogovorimo tudi o človekovih pravicah in o nekih stvarih, postavimo to skupno platformo, ki formalno dejansko obstaja, saj to je dejansko ustava, ne? Saj ustava je to. Ampak, kot sem rekel, ne, razkorak med zapisanim, izvedenim je neverjetno velik pri nas, ne? In to je verjetno tudi izhaja iz nekih, bi rekel, če malo, ne bom rekel grdo temu, ampak verjetno ta vpliv balkanski ali pa teh dveh bivših držav je tisti, ki je nekako spremenil to, kar je včasih Trstenjak ocenjeval kot neke pozitivne lastnosti, ne? Ta vpliv, torej biti, torej izigravati pravila, kot pravijo, nadmudrivanje, ne? Torej nekoga premagati na en čuden način, ne? Je tisto, kar nam je mogoče dosti bliže danes, kot nam je bilo recimo pred 100 leti. Ne? In tu je bila ta sprememba narejena v tem našem narodu, ne? In zdaj seveda sprememba nazaj, ne? Je pa spet nek proces, ki rabi dosti časa. Aktivno državljanstvo ni le udeležba na volitvah in pa spremljanje političnega dogajanja in mnogo več, zajema vse splošno delovanje državljank in državljanov na različnih področjih za splošno družbeno korist. V primerjavi z drugimi zahodnoevropskimi demokracijami je v Sloveniji participacija zelo šibka, napada, vendar se je zavedanje mladih o vplivu, ki ga imajo na družbene spremembe v zadnjih 20 letih povečalo. Torej, mladi se vedno bolj aktivno vključujejo na različnih področjih za splošno družbeno korist. Kaj pa na tem področju narediti, kako spodbuditi nekoliko, če rečem, manj mlade, pasivne? Ja, tako, recimo tisti, ki delajo in se hiše gradijo in postavljajo družino, so zelo fokusirani na to, ne, in se morda v tistem obdobju ne toliko zanimajo za politiko, no. So pa ravno v tistem obdobju, ko bi lahko ravno zaradi svoje vplivnosti in agilnosti veliko storili, ne, v svojem okolju. Opazujem take mlade moške žene, ne, v tem obdobju se pravi med 30 in 45, ki so tudi v cerkvenem življenju zelo odsotni, ne, tam nekje po Abrahamu, ko jih obišče Abraham, se tudi začnejo vračati, ne, ampak včasih smo jih tako malo obsojali kot oddaljene, smo jih imenovali kot pasivne, kot, ne, ampak zdaj pa, ko malo pobliže pogledaš, vidiš, pač on takrat gradi, ne, on se utrjuje v tistem svojem mikrookolju, ne, mora se profesionalno utrditi, mora se v odnosu do poročenega partnerja ali pa neporočenega, torej utrditi, zrihtati, otroke mora dvigniti, ne. In še lepo kasneje, potem, ko malo odpre oči za druge stvari, ko se malo tudi osvobodi teh pritiskov, dozori tudi politično, ne, za neko širšo delovanje. No. Tako vidiš nekje, da so recimo na lokalni ravni najbolj agilni za politično delovanje so mlajši upokojenci. Ali pa tisti nad 50, pa da so hitro šli v penzijo, tisti so potem tudi v strankah tako veliko naredijo, no, tudi potem razmišljajo, tudi na okrogle mize hodijo, ne. Oni srednji pa res imaš občutek te pasivnosti, ampak je tudi to razumljivo, iz velika nekaj življenjskega ciklusa. Ja, jaz osebno vedno rečem, idite na volitve. Ne zagovarjam, torej nikoli ne rečem, koga glasujte, to je, si enostavno ne jemem te pravice, da nekomu sugeriram, koga naj voli. Ali pa tudi na referendumu, za koga naj glasuje. Razen, če pač grem direktno v neko kampanjo, pa da sodelujem na okrogli mizi v okviru kampanje, pač zagovarjam neko stvar. Drugače pa tako, jaz pravim, gremo na volitve, volite in isto velja recimo za te referendume. Torej da, in tukaj izražiš to neko aktivnost. Drugače pa, jaz razumem, zakaj ljudje pač se bolj ne angažirajo v nekih volilnih ali pa političnih ali pa družbenih vprašanjih. Na eni strani je to, kar je govoril pater, pravkar tisti razlog, na drugi strani je seveda
neka, bi rekel, spet navade iz preteklosti. Na tretji strani so danes mladi popolnoma eni drugi otroci, kot so mogoče bili mi. Ne? Mobilni telefon je naredil čudeže, internet je naredil čudeže. In vsa ta hipertrofija informacij, torej ogromne količine informacij, ki jih ponujajo te naprave, na eni strani ponujajo ogromno nekih informacij, ki človek zares ne potrebuje. Mi ne znamo, jaz to počnem na osebni ravni, nekako pa osredotočiti te naše mlade na tisto, kar je zares pomembno in tisto, kar bo za njih pomembno v prihodnje. In tukaj spet se vračamo na šolski sistem, pa danes smo že toliko govorili o tem, ampak jaz resnično mislim, da to je tista ključna Ahilova tetiva, ki jo imamo v Sloveniji. Kar se pa tiče še, bi rekel, volitev, jaz razumem, da kolikor jaz razumem, upokojenci so tisti, ki nimajo nikoli časa. Ne? Zdaj slišim, da so najbolj aktivni, bi rekel, v politične dejavnosti, to zdaj ne vem, če drži. V Caritas, recimo, slovenska Caritas, to so mlajši upokojenci, ne? Najbolj aktivni. Ne? Pri gasilcih, če gledaš tisti, ki držijo gor gasilska društva, to so tudi tile, ne? Med 50 in 60. Tak, to je ena taka, vsaj z tega vidika nekih civilnih družb, teh tradicionalnih združenj. No? Drugače pa, kar se tiče pa, bi rekel, same volilne udeležbe, recimo, ja, dejstvo je, da pri nas spada, sploh če pogledamo torej, od referenduma, kjer je bila udeležba torej 88% in je bila v bistvu najvišja od vseh teh, torej govorimo o letu 90, plebiscitu. Kasneje pada, zdaj smo na dobrih 50%, bili na zadnjih državno-zborskih volitvah. Je pa res, ne, da seveda ta trend manjšanja volilne udeležbe je tudi nek trend, ki je v zahodnih državah prisoten zelo močno. Ne? Zdaj, je tu vzročna povezava med Slovenijo in to, jaz si tukaj ne upam trditi, je pa na drugi strani res, ne? Recimo, da je Obama sploh v tisti prvi kampanji, pa tudi v drugi, naredil v Ameriki strašen obrat. Ne? Torej, je prišel nek človek z nekim velikim upanjem, zdaj je postal veliko razočaranje, vse to, kar je večina ljudi ga nekako tako percipira. Me pa zanima, ne, in to bo meni zanimiva zadeva, osebno čisto, kakšna bo zdaj udeležba v ZDA. Ne? In ali bo recimo tudi v Sloveniji ta 50-ka recimo naslednjič odvoj navzgor, ali bo navzdol. Ne? Ali je to, kar je zdaj se dogaja, tudi danes smo dosti govorili, nismo uporabili recimo še neke besede, ki se reče apatija. Ne? Tudi ta beseda je zelo prisotna v naši družbi, torej se ne moramo nič narediti, ne moramo nič spremeniti. Vsi so enaki, vsi kradejo te stvari, ki jih dostikrat slišimo in ki se da potem tudi vplivajo na to nizko volilno udeležbo in potem pač zmagujejo tiste stranke, ki imajo, bi rekel, gorečnejše in bolj številčne zagovornike, ki se pa ne ukvarjajo z zares vsebinami, ampak so, če uporabim izraz, verniki, ne? Torej v neko to strankarsko idejo, kakršenkoli že ta je. Ni pa seveda ljudi, ki pa iščejo nekaj več, neko širšo zgodbo, neko perspektivno zgodbo za sebe v prihodnje. Ne? In zdaj, to, kar zdaj ponuja eden kandidat v ZDA, on je nekako pravijo, da je prebudil nek del družbe, ki prej ni sodeloval na volitvah v ZDA, ki je bil pasiven, ki je bil mogoče izločen iz nekih družbenih vprašanj, se je počutil zapostavljenega in zdaj me prav zanima, ne, to je meni tako zelo zanimivo vprašanje, ker on je odprl en kup nekih tem, ki so bile celo politično nekorektne, če upravim ta izraz, kako se bo to odrazilo recimo na volitvah ZDA. Kaj bo pa v Sloveniji, oziroma kako je v Sloveniji, pa enostavno ta trenutek jaz si ne bi upal napovedovati. Vsekakor se mi pa zdi, tako kot sem povedal, da enostavno, in to je vedno moje isto sporočilo, pač v demokraciji so volitve tiste, kjer se odloča, vsak, ki gre, odloča, s tem ima tudi legitimno pravico, da kritizira tako tiste, za katere se je odločil, kot tiste, proti katerim za katere se ni odločil in seveda tisto super pravico, naslednjič si spremeniš mnenje, se odloči za nekoga drugega in jaz mislim, da je to tista pač prava in edina pot, ki pelje demokracijo, bom rekel, naprej. Gospod Gačnik je rekel uro, že skoraj uro pa pol.
ob koncu mogoče še en pogled v prihodnost. Slovenija čez 25 let. Vem, da je težko napovedovati, ampak glede na zdajšnje dogajanje in odvijanje. Amos je rekel, nisem sin preroka, ne, nisem predlog niti sin preroka, pa bil predlog potem, ta svetopisemski Amos. Torej, kaj reči, družbeno okolje se bo spremenilo, mednarodne povezave bodo verjetno kakšne drugačne, spet prišle do izraza, velika trenja med Sovjetsko zvezo, bivšo Sovjetsko zvezo, spet sem zašel malo nazaj, ampak bivšo Sovjetsko zvezo in tem okoljem vzhodnim, bi rekel, in ZDA se spet vstajajo in spet nekako kličejo v tem, da se ljudje začnejo predelovati ali bolj na vzhod ali bolj na zahod. Ne. To bo nekako vplivalo na naše dogajanje, ampak na koncu pa bo največ odvisno od nas samih, kako bomo se mi dogovorili, če se bomo sposobni dogovarjati. Ne. Ja, jaz eno temo bom zdaj odprl na koncu, ki je moja tema zadnjega leta ali pa dveh, recimo, s katero sem mogoče celo najbolj angažiran, in to je vpliv islama in tega, kar se dogaja zdaj okrog nas. Torej, Slovenija in Slovenci imamo en velik problem, temu se reče naša nataliteta. Spet sami smo krivi za to, ni iskati vzroka kje druge. Mi smo na 1,3, da se, bom rekel, narod obnavlja, rabimo 2,1. Na drugi strani je to vprašanje enako, skoraj podobno je v celi Evropi in Evropa bo imela po teh, če ostane vse tako kot je, projekcijah, zdaj ima Evropska unija dobrih 500 milijonov, torej čez 20-30 let bo imela še vedno 500 milijonov prebivalcev, ki bojo pa precej starejši. Poprečno. Mi smo danes stari poprečno 42 let, leta 2030 bomo 49 v Sloveniji. Medtem ko v Afriki je ta poprečna starost 15, 18, 20 let, rodnost nataliteta je 5, 6, 7 in seveda ta pritisk, torej milijarde 300, kolikor je danes v Afriki in čez 30 let bo 3 milijarde prebivalstva, 3 milijarde, torej govorimo o teh velikih spremembah migracijskih, ki so tudi potem še povezane, torej zelo jasnimi razlogi. Voda, hrana, torej bazične dobrine. Zraven imamo pa še to ideologijo, kajti ta veliko islam in tudi skrajni islam, kot sopotnik tega je seveda tisto, kar prinaša te velike spremembe v Evropo in tudi seveda posledično Slovenijo, ker mi smo del tega okolja. In tukaj v Sloveniji seveda jaz vidim eno temeljno vprašanje in to je moje videnje, eno temeljno vprašanje tudi odnosa do tega vprašanja za prihodnje. Vidimo, da Evropa enostavno ni sposobna oblikovati tega skupnega vprašanja, ne najde tega nekega skupnega imenovalca, kar je slabo sporočilo. Zdaj smo imeli 2 nedavna samita Evropske unije in videli smo, da enostavno nekega dogovora ni bilo. In to ni dobro. Ne? In jaz nekako upam, da bomo zmogli ta nek napor v Evropi, to naredili to neko jasno refleksijo. Ta vprašanja Rusije in tega vzhoda, jaz ne vem tako dramatično, meni se zdi to tako neko, bom rekel, predvsem normalno geopolitično preigravanje in ga jaz ne jemljem kot neko zelo veliko in problematično vprašanje, medtem ko to vprašanje seveda je pa tisto, ki bo zaznamovalo to Evropo in tudi Slovenijo in Slovence v nadaljnjih 20, 30, 40 letih in danes jaz seveda ne vidim nikakršne ideje, kako se bomo s tem spopadli. Seveda tudi pričakujeta naša gosta vprašanja, obiskovalcev, da njih je zmanjkalo. Ja, jaz imam eno vprašanje ravno pri teh migracijah. Evropa se ne zna dogovoriti. Migracije so stara zadeva. Iz Jugoslavije smo migrirali 69 leta v boljše življenje. Samo je bila regulirana. Tega pa sedaj ni. Mi, ko smo takrat kot šengensko mejo odprli za vse te trume, smo naredili izvirni greh. Tihotapci ljudje to opazijo, ljudi opazijo in računajo na to, da smo pač neenotni. In bojo na vse načine poskušali, dejstva so pa ta, da rodnosti v Sloveniji ni in tudi v Evropi je ni. Zdaj, če v Slovengradcu pogledaš te delavce, ki urejajo okolja, pa cesta, to so migranti. Tako. Ja, in tu se zdaj odprlo to ključno, bi rekel, dilemo, ne? Urejene migracije pa neurejene migracije. Ne? Torej, vsakdo, ki pride v neko okolje, jaz sem to tudi zapisal, ne? Na zakonit način, mi imamo procedure, ne? Vesi, kakšna je procedura, vizum, začasno dovoljenje, stalno dovoljenje za bivanje, ne? Torej delovno mesto in to je nekaj najbolj normalnega in samoumevnega. Ne? In ta sistem tudi kvote, Evropska unija vsa ta pravila ima, ne? Se jih ima. Se ta sistem je postavljen tudi v Sloveniji, ne?
Pa vendarle, ne, smo vse to prelomili lani, naredili tako, kot ste rekel, izvirni greh, ne, in upam, da seveda to, in zdaj, kot kaže, je bilo to enkratno dejanje, iz katerega smo se nekaj naučili vsi skupaj, z učinki tega in posledicami tega se Evropa še spopada danes, pa bo še se spopadala v prihodnje, kar je pa zdaj, govorim zelo na tej strateški ravni, se je pokazalo, pa je, da seveda ta Evropa in evropska ideja je zatrčila na eno veliko čere. Ne? In to je tisto, kar je mene nekako skrbi. Ne? Jaz zagovarjam seveda zelo jasno evropsko idejo, pravim tudi več Evrope, manj EU. Jaz mislim, da in tukaj imam zelo jasno idejo, kaj je eno, kaj je drugo. Torej, manj regulirane Evropske unije, ki vsiljuje, kaj mora države početi, hkrati pa seveda te jasne vrednotna izhodišča, ki jih ta Evropa ima kot civilizacija skozi stoletja, morajo biti tisto, kar nas povezuje. In to migrantsko vprašanje seveda je velik izziv, predvsem tudi varnostni izziv, je pa hkrati tudi priložnost, da zdaj stvari mogoče res postavimo tako, kot bodo vzdržljive na dolgi rok. Kar pa je seveda tisto, in tukaj sem realna, ne, ko imaš ti summit, pa se vidiš, da je glavno sporočilo iz summita v nemškem Deutsche Welle zapisu, ne, da je edina mini zmaga tega summita bila, da ste imela Hollande in Merkel skupno tiskovno konferenco. To je katastrofa, ne? To je zelo slabo sporočilo. Ne? In tukaj seveda je tu so zdaj tisti ta glavni izzivi strateški, ne, ki nas čakajo. Kar se tiče pa rodnosti, vsega tega bomo pač morali sami poskrbeti zase. Ne? Vsi, zakaj pa ne? Jaz bi imel vprašanje o kulturi. Jaz kot pisec tam ne, če hočeš, da izdaš knjigo, koma na Kremples Gnaskop, moraš plačati državi davk, če pa hočeš pol knjigo prodati, moraš pa spet državi dati davk plačati. Se tudi ne smeš prodajati. Ja, no pač. To ne poznam, kako deluje ta trg. Res ne. Pač nekako po neki taki splošni logiki, ne, ko rečemo, da smo narod, ki je preživel zaradi knjige in postavljen na knjigo, bi knjiga morala biti svetinja in ne pa vir zaslužka in novih davkov. Ne. To nekako eno tako splošno pravilo, ki bi ga veljalo še zdaj pač upoštevati, no, to mislim takrat. Če bi lahko jaz pa glede inovacije v vesoljski industriji na širši ravni, jaz mislim, da bojim se, da bo to še dolgo ostalo pri besedah. Namreč gre za to, da namreč že samo ostajevanje med primarno in finalno vesoljsko industrijo glede na stanje, kakršno je pri nas razlika, da to kar hud zaloveja. Na privatni ravni pa ne rečem, tam pa je možno vse. V tem smislu, neko glede teh resursov, glede teh rezerv, se malo bolj skeptičen. Ja, jaz izhajam tukaj, recimo, en kratek komentar, jaz tudi se gibljem po tej trnovi poti izdajanja knjig in seveda imate prav, ne, na eni strani je dejstvo, da Slovenija in Slovenci izdamo nadpoprečno veliko število knjig še vedno. Statistika je tle zelo globoko na naši strani. Na drugi strani pa treba biti realni in vemo, ne, torej, mislim, da je mogoče na prste rokih lahko štejemo slovenske avtorji, ki od tega živijo, pa ne vem, če je sploh kakšen zares. Evo, ne. Dejstvo je pač, da že 500 izvodov v Sloveniji je velika izdaja, vi sami veste, kakšni so stroški tiska in to, in če date noter še, bi rekel, avtorsko delo v to, ne, je to čisti minus. Ne. Enostavno živijo od tega samo tisti pač, ki prodajajo učbenike države in podobne zadeve in to je za neko del neke elite dober biznis. Ne. Jaz nisem del te zgodbe, ampak tako pač je. Žal, ne, je to. Jaz sem zagovornik velik tega, da se knjige piše, da se knjige izdaja, hkrati pa vidim, ne, spet, ne, da pri mulariji, torej že pri teenagerjih, pri mladostnikih enostavno, da skoraj težko dobiš pred knjigo. Ne. Vse je na telefonu, preberi si to pa to knjigo. Jaz sem gledal dokumentarc, pa sem tam se videl. Ne. Torej, National Geographic in podobni dokumentarni kanali
so zamenjava za knjige in na drugi strani telefon z temi novičkami. In tukaj spet je velik napor, da se te naše otroke nekako prepriča, da vzamejo knjigo v roke. Kar se pa tiče lesarske industrije, jaz gledam čisto, bi rekel, iz nekih statističnih podatkov. Mi imamo, mislim, da smo prva, druga, tretja tu nekje država v Evropi po odstotkih pogozdenosti. Tu smo Finska pa Slovenija že kar blizu, torej nad 50%, kolikor vidim, še vedno se to zarašča, čeprav seveda gozdarji pravijo, da je upravljanje katastrofalno, ne, da ti stari gozdarji so zgroženi na tem, kaj se danes dela, torej je precej nekontrolirano in tako dalje, ni kvalitetno. Pa vendarle, jaz mislim, da je to neka stvar, ki se da relativno hitro v nekem srednjeročnem obdobju urediti. In spet ne, seveda skozi neko polno državno regulativo, ne, ustanavljanje nekih velikih državnih podjetij, jaz nisem velik zagovornik tega, ne, bodimo realni, ne, torej raje spodbuditi, da zraste od spodaj na vzgor v nekih okoljih, kjer je les, prvo neka mala žaga, pa mala predelava in iz tega raste, država pač nudi neke pogoje, ne, tako kot ti ponudi pogoje, ne vem, avstrijska občina, da greš narediti pivovarno, tako kot je šel tisti dečko tam iz Prekmurja, mislim, da je, ne. Ja, ker so mu čez noč 3 občine so se teple, kje bo postavil zastonj skoraj da obrat pivovarne, v Sloveniji se pa eno leto ali koliko ukvarjal s tem, da bi dobil dovoljenje, da postavi en mali objekt, ne. In to je ta logika, ki seveda je pa stvar, ki jo vidimo v nekaterih občinah, da deluje zelo dobro, kjer dejansko župani privabljajo skozi stimulirana obrtne in poslovne cone, bi rekel, male podjetnike. V drugih okoljih pa seveda je to ravno nasprotno. In jaz mislim, da tudi lesarska industrija bi morala iti po tej poti, ne pa potem spet ali pa na način, kot mogoče se je zdaj lotilo. Ne. Čeprav se pravim, jaz idejo samo, da se tu naredi korak naprej, podpiram, ne, seveda tisto realizacijo, pa je vprašanje, ali je to spet bolj apenaža kakšna, kot pa resna gospodarska iniciativa in pobuda. No, jaz te primer precej dobro poznam, ne. Ker mi smo kmeti in mi smo imeli zdaj v 3 letih, naprimer, katastrofa z lubadom. In to je bilo, seveda, gozdarji oziroma logarji so rekli takoj, vse treba spraviti ven, a ne, to te kačijo roke in potem takem, ko si je les bil na kupu, pol so pa začeli hoditi tisti trgovci z avtomi takimi nekoma na dvorišču zasučajo. Vse so si zaslužili, Bog ne daj. Ampak ni bilo koga, da bi rekel tudi državne firme, da bi rekli, to bomo pa mi v Sloveniji obdržali. Bog, da je šlo čez mejo. In jaz vedno rečem, to pa rečem, da srečo imamo mi tule, da so Avstrijci tako blizu. Mislim, res, tak je, no. To vsi tule poznamo, Lubadar je tole delo katastrofo, in smo podirali celo leto, samo tik, da smo on spravili. Ne, to, vete, za Razbar je še večje, pa še večje katastrofa. In to, da bez, da bi res, vse je zdaj nekaj ustanavljajo, nekaj podjetja, kao, ta državne, pa ne vem kao vse, samo kak je izplen, pa jaz to ne vem. Mislim. Katastrofa. In je reč škoda, in tudi če bi, ne vem, vse so bile žage, ampak ne vem, zakaj se jih je zaprlo, vse mi smo pa ja imeli to dota skozi žage. Suhi dol je imel 5 žag, od Suhega dola do Podgorja. In mline in vse to. Naprej, ja. In res ne moreš konkurirati, ne moreš, no. Gospod Blagotinček je že parkrat zavljal izvolite. Včeraj sem si kupil vašo knjigo, Slavje Žovič, še nisem prebral. Pa tudi ponovno Ibn Khaldunu Kadimu, ko sem jo manj dal, si jo tudi ponovno kupil. In zdaj bi jaz postavil eno tako vprašanje, bolj zgodovinsko orientirano, a tudi glede na to begunsko problematiko in problematiko skrajnega islama. Namreč, zakaj se mi tako bojimo skrajnih muslimanov in beguncev? A je ideja Evrope danes res tako šibka, da se teh, ki pravzaprav z mojega stališča ne predstavljajo take resne grožnje, recimo v primerjavi z vikingi v 8. in 9. stoletju, ko se je pravzaprav ideja Evrope šele začela rojevati. Namreč, kaj so oni storili, recimo kralji so po samostanih napadali mesta, ampak potem, ko so se pa nekako umirili,
so pa pravzaprav postavili temelje evropske politike. V Angliji, recimo Anglo-Normani, so parlamentarno demokracijo, pa v Siciliji, na kraljevina Sicilija, recimo, temelje absolutistične države in sekularizma. Recimo, bodo muslimani vedno ostali muslimani v Evropi ali pa bodo ostali neke vrste tudi evropski muslimani. Zakaj se jih tako recimo bojimo? Jaz imam tudi recimo, moja sestra ima partnerja muslimana, kaj ne zdaj naredim? A se ga ne bojim? Ne morem, imam 2 nečaki in sta prikupni. Ampak oni živijo v nekem sekularnem duhu, recimo. Da, no, to bi bilo vse. Hvala za nakup knjige najprej. Pa veselo branje vam želim. Polno užitko. Torej, ja, seveda, zdaj, če gremo v zgodovinsko debato, ne, je lahko ta zelo, zelo dolga in obširna, jaz sem dosti o tem pisal. Zdaj, eno dimenzijo ste lepo povedal, ne, zdaj, prvo so klali, ne, potem so pa bili zametek civilizacije, ne, zdaj, a želimo to ali kako? Ne, verjetno. Ja, jaz mislim, da seveda stvari je treba pogledati zelo kompleksno in celovito, ne, zdaj, jaz bom tukaj poenostavljeno odgovoril, eno veliko napako, ki smo mi naredili v tej državi, to je moje mnenje seveda, je, da smo dovolili gradnjo katarske džamije. Kaj je napaka? Napaka je, da smo dovolili, da se gradi džamija strani ene veje islama, ki je popolnoma drugačna, kot je ta, ki je na teh prostorih prisotna in prihaja iz Bosne in Hercegovine. In jaz mislim, da to ni dobro. Zakaj to mislim? Samo, če bi razložili vsem stvarno, da vem, kaj se gre ostali, pa ne vedo. Zakaj to mislim? Ne? Ker delam empirično primerjavo, konkretno recimo z Bosno in Hercegovino, kjer je Saudska Arabija postavila recimo džamijo in Bosna in Hercegovina je danes, da tako rečem, bojišče pod narekovaj več vej islama, od iransko-šitskih vplivov do saudijskih, do seveda tistega, kar je, bom rekel, avtohton, torej salafistično gibanje, torej tako imenovano vahabijsko gibanje, je tisto, ki seveda pa gre v ta ekstrem oziroma skrajnost. Ne? In jaz mislim, da seveda, in tudi sam se ukvarjam zdaj tudi z kolegi iz Bosne pa iz Balkana, se dogovarjamo o enem projektu, kjer bi poskušali nekako ravno to, kar ste vi rekel, ne strah, ampak pojasniti, kaj dejansko islam je, kakšen je tukaj prisotni in kakšen je lahko ali pa kompatibilen z Evropo. Ne? Ker zdaj mi imamo zelo jasno stališče, pogledajte. Komisarka Evropske unije za zunanjo politiko Mogherinijeva pravi tako, politični islam ima prihodnost z Evropo. Okay? Erdogan, za katerega jaz pravim, da je diktator postal v Turčiji, ki sanja o tem, da bo sultan in kalif, to, kar so bili otomani v preteklosti, pravi pa tako, ne obstaja politični islam. Islam je islam. Okay? In tukaj imamo mi osnovno napako v razumevanju. Ne? In jaz mislim, da tu je toliko enih podtonov vsega in o teh stvarih se treba pogovarjati in te stvari, bom rekel, dati na mizo in razčistiti, ne, te zadeve. Torej, seveda, strah je pred tistim, kar ti je neznano ali pa nepoznano in jaz mislim, da tukaj imamo to težavo. Ne? Zdaj, jaz sem seveda dosti krat uporabil to primerjavo z zgodovino, z turškimi vpadi, ki so nekako tudi pri nas precej močno v naši zavesti in ena statistika, tista vikinška, se ni treba tja iti. Torej, turški vpadi v stoletju so prepolovili slovensko populacijo. Iz 400 tisoč, 200 tisoč. Torej, pobiti, naši predniki, zasužnjeni, izgnani, pregnani, karkoli. A je zdaj to tisto, kar želimo se o tem pogovarjati? Mislim, bodimo realni. Ne? In zdaj gremo dalje. Ne? To, kar seveda je pa nekako kritika tudi moja Frančiška, recimo, jaz sem naredil primerjavo med Benediktom in stališče Benediktom 16. in bivšim papežem, še vedno zazimo papež in aktualnim, je odsotnost recimo neke jasne, močnejše, odločnejše besede recimo katoliške cerkve do preganjanja kristjanov v Siriji, v Iraku, kjer so avtohtone krščanske civilizacije, ki so tam 2000 let in so vezane tudi na katoliško cerkev, v škofovsko konferenco, dobesedno izginile.
In potem imate paradoks, kar je meni največji paradoks, da je Putin sam sebe razglasil za varuha krščanstva na teh prostorih, če vemo, kdo je Putin, tako skozi njegovo osebno genezo. In tukaj jaz vidim en kup, torej stvari so dosti bolj kompleksne, da bi se dalo tako zelo enostavno odgovoriti. In jaz poskušam skozi te svoje nekako primerjave zgodovinske in seveda aktualiziranje tega, odpreti to debato, razpravo in pogledati naprej. In seveda, če pogledamo še, jaz sem večkrat rekel, bosanski islam je bil podoben, kot je bilo katolištvo v Sloveniji. Šel si nedeljo k maši, pol pa na fuzbal ali pa na piro gostilno. Pol je pa žena klicala, če si že na kosilo prišel, da je moj daš prišel na kosilo. Torej, to raven je dosegel. Zdaj pa prihajajo eni vplivi, ki to vračajo nazaj. Ki razmišljajo o tem, da se širi vera z ognjenim mečem, to, kar je krščanstvo predelalo skozi vse te procese v Evropi, ki so bili, tam pa seveda niso šli čez te procese. In to je ta diskusija, o kateri se moramo več pogovarjati. Ja, vse to, jaz bi dodal, da je pač islam ima znotraj sebe veliko dramo, ne že samo arabski svet, če gledate, milosljivi Allah jim je dal nafto, pa niso iz tega naredili razen neke stolpnic v puščavi, ki ko bo nafte zmanjkalo, ne vem, kaj bodo z njimi, finančno moč so nakopičili, ampak samo en sloj. Potem druga možnost, dekolonizacijo so doživeli, ta svet, arabski, severnoafriški, vzpostavili neke oblike tudi socializma, ženske so bile v kavbojkah, tudi v Afganistanu, kot danes nepredstavljivo, neke oblike sekularizacije, sekularizacija je za religijo dobra v tem času, ni slaba, kad te očisti, kad te prisili, da greš k izvirom, da se otreseš tudi nekih političnih drugih stvari, ki so na tebi, skozi zgodovino se nalepe nate. Torej, racionalizacija je zelo pomembna, torej teologija, kritična teologija. Krščanski svet se 200 let koplje v kritični teologiji, koplje, dobesedno plavamo v tej kritičnih tokovih, sami sebe preverjamo, sprašujemo. Vsak stavek tega pisma smo obrnili 3-krat, kaj je pa kaj ni. Tega islam, je te priložnosti, ko je malo zaštarto, je potem nekje po tisti iranski revoluciji leta 1970 nekje to se začelo zablogirati in se vračati nazaj. In to niti nismo vedeli, da obstaja neki vahabitski islam, mogoče je to neka eksotična sekta, bila nekoč, zdaj je to naš strah in trepet. Torej, islam ima to veliko dramo znotraj sebe. Mi bomo naredili slavo v slovi islamu, če bomo zdaj vse muslimane če vse nalepili etiketo, da so vsi enaki. In ta teroristični islam, politični islam, agresivni islam videli v vsakem, ki je malo zakrit ali pa ki gre v petek v mošejo. Mi moramo dejansko iskati neko zavezništvo z tistim tihim jedrom ali tiho večino v islamu, ki pa vendarle je. Moja izkušnja, jaz sem delal v begunskih centrih v 90-ih z bosanskimi begunci, mi smo imeli tudi skupne molitve krščansko-muslimanske. In dejansko, dokler sem imel pred sabo bosanskega muslimana, smo lahko skup molili. Potem pa so že začeli hoditi v Kuvajt na nekaj usposabljanja in že več se ni dalo. Že problem je bilo, da če bilo v prostoru liter vina, to pa v Sloveniji vse posod liter vina v prostoru. Torej, je že to bil problem za njih. In torej si videl, kako se znotraj sebe spreminjajo. Jaz sem se pogovarjal z temi mladinci. Oni so doživeli humanitarno pomoč, sam sem videl na lastne oči, pridem zjutraj v begunski center kot prostovoljec, pridem in vsa dekleta zakrita v rute. Kaj pa je danes? Pride humanitarna pomoč, si tako vedel, kakšna bo prišla. In so res prišli Arabci, so pripeljali stvari, malo tega, hrane, igrač in tega, nasmejani, veseli, Bosanci tudi veseli, da so to pomoč dobili, da se jih je neko spomnil in tak. Ampak seveda, takoj se je začelo pokrivanje z ruto, in tako je indoktrinacija. In potem so se fantje, ki so še na začetku begunskega staža v Sloveniji še z mano pili pivo, se že začeli spraševati, če je to prav ali narobe. In se začeli primerjati, kaj je z našo religijo, tudi tako, to jih potem tudi njih prisili v neko kritične razmisle, kaj je z našo religijo narobe, da mi ne smemo alkohola piti, vi pa ga imate pri vašem najsvetejšem obredu pri maši. Ali kaj je z vami narobe? Torej,
Tako da islam ni enoznačni pojem, ne? Tudi krščanstvo ni enoznačni pojem. Ne? Žal pa dostikrat tak, jaz to zlasti vidim pri nas, pri otrocih, ne, na podeželju, pa dejansko musliman je enako terorist, tako hitro potegnejo neke enačaje. K meni hodijo tudi Romi iz Maribora, ki so tele derviške smeri, niso derviške, to je neka ena veja islama, sufizem, nekateri hodijo tudi na tiste plese derviške, ne. To je za pravoverne islame, to je že tak neka herezija, ne. Ampak oni dobro imajo malo daljše halje pa bradice. Doživeli smo že paniko v naši vasi, ko so prišli k mene ni bilo in so se tam potikali okrog veručne učilnice, otroci so tudi name čakali, da bom imel verouk, otroci so se razbežali, starše klicali, oni so že, ne vem, pričakovali bombni napad ali kaj sredi Frankolove, ne? So bili samo mariborski Romi. Ampak kdo to ve, da obstajajo mariborski Romi derviške smeri? Kdo to ve? To nikogar ne zanima, vsi imamo neke take splošne, ne? In se niti ne znamo pogovarjati o takih stvarih. Torej, zdaj, to je eno vabilo v tem času, da ta islam bolj spoznamo. No? Leta 85, mislim, da je bil 19. august, leta 85, je papež Janez Pavel II. Pristal v Maroku, mislim, da za enodnevni obisk samo, ko je šel po turneji po Afriki, ni se vedelo, bo v Maroku ali ne bo, na koncu tudi se je ostavil v Maroku. V Casablanki so takrat imeli neko veliko nacionalno, športno, rekreacijsko prireditev, je bilo veliko mladih, vsi so bili oblečeni v belo in je imel nagovor za njih na štadionu v Casablanki 80,000 mladih. In je nagovoril, ne. In tisti dogodek takrat je pokazal, da je dejansko dialog zmernega islama in zmernega krščanstva, moramo tako reči tudi, ne, možen. Je samo možen, nujno potreben. Zdaj ga treba predpisati kot terapijo, ne? Da dejansko spostavimo neko civilizacijo. Seveda moramo pa ohraniti obrambno držo. Mi evropskih pridobitev, kot so človekove pravice, enakost spolov, ne bomo prodali, ne smemo prodati. Tu moramo levi, desni, ateisti, kristjani stati složno skupaj na teh branikih. Ne? Ampak to vidimo, se že popušča. Ne? Žensko, vam pravim, kölnski primer tistih nadlegovanih žensk, množične nadlegovanje žensko na Silvestru v Kölnu je že pokazal na elemente razprodaje človekovih pravic v imenu nekega multikultija in tega omega. Torej, stvari pač je treba biti zelo previden po eni strani. Po drugi strani pa, če zagovarjam papeža Frančiška, on ima eno neko tako filozofijo, ki je mi težko razumemo, neko vitalistično filozofijo ima, ne. Pusti življenje, naj se razširi. In če Evropa crkuje in če ustvarja prazen prostor, pač nekaj se bo prelilo v ta prazen prostor. Pusti življenje, naj se širi. Ne? To je eno. Drugo pa, papeži nasploh, tudi v času komunizma, so pazili, da niso direktno napadali recimo komunizem. Ne? Pa so tudi vzhodnoevropski škofje pričakovali kako bolj oster napad na komunizem strani recimo papeža Pavla VI. Pa drugega Vatikanskega koncila, pa ni bilo niti malo proti komunizmu rečeno takrat. Ker papež pač mora delovati tudi v dobro svojega vernika, enako bo tudi do nacizmu, tudi to malo ne, da se mu zaradi papeževe besede ne zgodi še hujše. Ko je Benedikt XVI takrat v Regensburgu imel tisti govor, so bili tudi napadi na kristjane. Ne. Če bi on to vedel, da bojo, ne bi spregovoril tistih besed. Takrat je sicer govoril kot akademik in zelo lepo je tisti govor, ne, čisto lepo je povedal, tisto sploh ni izven konteksta, mislim, ni čisto logično, kar je tam povedal, ne. Ampak če bi vedel, da bodo njegove besede tako odzvale, gotovo ne bi tega rekel, ne. Ker mora on tudi odgovarjati za življenja katoličanov, ki živijo v islamskem svetu, ne. In ne sme preveč spostavljati te bitke med religijami, ne. Tako da veliki dogodek je zdaj, ki je spet všel, svetovna javnost rabi konflikte, ne, in išče konflikte, ampak veliki dogodek je bil, da so visoki teologi kairske islamske univerze Al-Za, pamet, pogledajte na Wikipediji, se srečali s papežem in spostavili spet stike z Vatikanom. To je letos se zgodilo, pa par let ni bilo v stiku. Tista univerza je pred salafističnim navalom imela eno merodajno besedo v islamskem besedu. Kaj je tista univerza razglasila za fatvo, torej za sodbo, mi v
cerkvenem sistemu imamo bule, imamo enciklike, oni imajo pač fatve, ne? Kar je ona razglasila za neko razsodbo, tisto je veljalo za islamski svet. En izmed problemov islamskega sveta je, da je ta univerza in še par takih avtoritativnih, močnih, intelektualno močnih centrov zgubilo moč, zmagali so pa tile z nafto prepojeni salafisti iz arabskega sveta. Ne? Torej moramo tudi to podpirati, ta dialog, da bo spet islam znotraj sebe imel take centre nekega zmernega vodenja in teološke refleksije. Ne? Zelo kratko, če lahko. Tri v bistvu kratke misli videl. Dve sta povezani z Erdoganom, torej kaj on počne in tega, kar enostavno Evropa ne želi prepoznati. On dejansko islamizira svojo družbo v slabem smislu, torej radikalizira. Dva njegova citata. Prvi, zaradi katerega je bil zaprt, je mošeje so naše vojašnice, kupole čelade in minareti bajoneti. To je njegov miselni okvir. Drugi je bolj svež, ta iz 80-ih, pravi pa tako, ne? Zame demokracija kot vožnja z avtobusom, ko pride na svoje postaje, izstopa. In vse to, kar on zdaj počne, in jaz spremljam, kaj počne pod krinko tega puča, je dejansko sistematično islamizira sistem. Konkretno en mini primer vojske. On je sprejel zdaj v okviru teh pooblastil, ki jih ima za 3 mesece, da se bodo lahko dijaki verskih šol prvič upisali na vojaške akademije. Nikoli prej to ni bilo, turška vojska je bila sekularna vojska, zdaj ni bo več. In vse šole, ki jih je kot guilenistične razglasil, je spremenil v verske šole. Ločene za fante, ločene za dekleta. Druga dimenzija, ne, torej to je ta radikalna, sem pa danes objavil na Facebooku, prevedel sem v bistvu eno misel, Tarika Fataha pa bom jo prebral, to je pa musliman, Kanačan, kolumnist Toronto Sana, ki je tudi razlagal, imate en super posnetek na YouTubeu o tem radikalnem islamu, o teh vplivih, torej zelo kritična refleksija tega, tudi mu seveda grozijo in vse živo, ne, se dogaja z njim, je pa objavil na svojem Twitteru to misel in sem jo prevedel in pravi takole: islamizirajte svoje duše muslimani, ne vaše države. Dajte hijab čez svoj ego, ne čez glavo. To je to pokrivalo. Pokrite svoja dobra dejanja z burko, ne vašega obraza. Torej, vpliva na to, poskuša vplivati na to razumevanje religije, vere, vse tako jaz to vidim kot neke individualne kategorije, ki ne želi spreminjati države in družbe, ampak je neka intimna izbira posameznika. Ne? In to je tisto, kar je neka prava pot, kot jo tudi jaz vidim naprej. Pater Cesnik je danes jih parkrat omenil dialog. Lani mislim, da je bila tema socialnega tedna dialog in bil pravzaprav, sem vesela, da je prišel tudi lanski gost, gospod Blagotinšek, ne, da je z nami, lani je tukaj sedel, zdaj tam sodeluje, tako da seveda dobrodošli. Imamo še kakšno vprašanje? Moramo zaključiti? Jaz bi rekel, da je... Ne, mislim, da ravno gospa Gačnik želela še nekaj. Ne, jaz sem prej mislila samo vprašati. Kaj gremo na volitve, če ne veš, koga voli? No, te spomnim. To mislim, da je problem vseh tistih, ko ne grejo. Problem je to, da so vedno enake možnosti. Sprememb ni, teh je premalo. Kako? Vse smo imeli pred prejšnjimi volitvami nove obraze. Novi obrazi so zmagali, koliko mislim, da je bilo 6/3, rekordno v zgodovini, če se spomnim. Rekordno, 36. In mislim, da to gre po Obamini poti, ne? Velika pričakovanja, veliko razočaranje na koncu. Vse veste, tako je vedno v življenju. Ne? Tam, kjer gojimo prevelika pričakovanja, imamo na koncu vedno veliko razočaranje na koncu te poti. Jaz bi tudi dodal, da naši politiki ne vedo, kaj je demokracija. Danes sem zasledil v časopisu, da pač nekdo ne bo sodeloval z nekom. To nikako ne paše nikamor. Kako naj ljudje vejo, kako se ne odločijo. Te besede v demokratični družbi ne uporabljaš. Ti počakaš na izid volitev, potem pa gre z nekom skupaj. In tu je naš problem. Zavajanje ljudi preko javnih občil, preko politikov,
ki se ne zavedajo, kaj s tem storijo. Tako. A smo ti odgovorili? Ja, jaz se vam zahvaljujem, spoštovani gostje.